večer. Dobrodošli, gospe, spoštovani gospodje, cenjeni gosti. Vesel sem v imenu Cankarjeve knjižnice Vrhnika, da se nas je toliko zbralo. To je samo dokaz, da je gospod Anton Komar medijska oseba, kar pa še ni zadosti, da ne bi tisto, kar on prinaša, poslanstvo, ki ga prinaša na nas Slovence, še toliko bolj pomembno. Mislim, da ta družbena angažiranost in sporočilost njegovega delovanja je tudi eden od vzrokov, da se nas je tudi zbralo nekaj zaveščenja. Za začetek bom prebral nekaj vrstic iz pravljice o Beli jezerki, ki je napisal gospod Komar. Zelo kratko. Akvilis je jezerke rekel. Ljudje so očarali svet in zato so nesrečni. Prihaja čas, ko ga je treba začarati in ljudje vrniti neodkrite skrivnosti. Vile jim lahko pomagamo. Samo verjeti morajo v nas. Kako jim lahko pomagamo, je bila radovedna jezerka. Dokler ne bodo verjeli v nas, jim ne moremo pomagati. Zato je bolje, da se jih izogibaš. Pazi se ljudi, jezerka. Je res nagovorila Akvilis. To je majhen odlomek in mislim, da na en način je istočnica vsem našem mišljenju o naravi, o okolju in na svetu. Vsaj v mojem glavi. Nekako takole, živimo v času, ko nam slepenko na perfiden ali pa zelo na goljfiv način potujujejo elementarne dobrine. Vodo, semena, zrak in ena zadnja tudi čarovnost. Zakaj tako, gospod Anton Komar? Vam dam besedo. Hvala. Prosim. Lep dan in sem vesel tega obiska in vabila. Današnja tema je predstavitev ni bistveno, da je to, ampak ena slovstvo mora zgati, ne. Zadnje knjige od Minerali Norca. Tisto, kar je pa gospod začel, je pa moja velika ljubezen, kajti jaz sem otrok bizanskega parja. Če lahko vidite, da imam še ostanke plevalne povolice, malo na drsti. To pas. Enim pa rase. Mnogi te. Ravna legenda o Beli jezerki me je fascinirala, ko sem jo našel v nekaj starih knjigi in sem jo tudi našel v nekem malem nekih variantov v Ljubljani. No in ta legenda, te barbarijanske vile, je zanimiva, da ima tri imena, ne, slovenska reka jezerka, Rimljani, torej v antiki so rekli Forna, kentski tehniki pa Akvilis. To tudi je bila eno prvotno ime Ljubljane Akvileja, ne bi bila tista Akvileja, ki se moja Ljubljani dali svoje ime. Torej vidimo, da so tukaj starodavne legende vezane na Ljubljansko barje. Meni se zdel pošteno, da to ne izumre, te zapisi. Ta knjigica Borovna je šla leta 43, sredi vojne vihre v tej slovenčevi knjižnici, in itak je lahko zadal. Torej so taki zaklade, ki jih imamo in tudi, veste, ekologija, kot je danes državo reprezentiramo tako otrokom, kot preko medijev, če začnemo z otroki, torej, kaj se da učijo vlašenje, luči, zapiranje, pit, pa naučimo zbiranje odpadkov in potem smo že ekološki, smo že osveščeni in zeleni, kaj in kaj. Po drugi strani pa vidimo, kako industrija nenehno trosi velike prevare in drži, vse je ekološko, vse je zeleno, vse je svoj naravno in tako naprej. Skratka vidimo, da smo na ene strani predmet neke manipulacije in neke razvrednotenja, kaj te ekologije v bistvu, to je eno temeljnih dveh biologije, za biologijo pa veste, da je fundamentalna znanost življenja, tudi medicina je samo izpeljanka iz biologije, tako je danes v farmacijskih korporacijah vse mogočna, posebej vse pore
naših življenj. Torej vidimo, da je ekonomija v bistvu odnos. To ne pomeni, da je zlajen pojem trajnostni razvoj. Moram nažalost povedati, da trajnostni razvoj ni več mogoč. Možno samo še trajnostni umik. To pomeni, ne da zmanjšamo kvaliteto bivanja, ampak nasprotno, da se s tem trajnostnim umikom kvaliteta bivanja bistveno poveča, kot jo imamo danes. No in ravno v tej temi bo nas govor. Prvi del bom jaz nekaj stvari povedal, potem boste pa poželjni sprašvali, kar vas zanima. Tudi me tisto, kar ni bilo povedano, pa vas zanima, če bom vedel, bom govoril, če ne bom vedel, ker bom usmeril v kakšne vire, kjer boste to sami prebrali. Torej, kaj me je vodilo, da sem v tej knjigi dal naslov Potniki na ladji norcev. Prvi paradoks je bil že to, da je knjiga dobila nagrado na knjižnem sejmu lansko leto v Cankarjevem domu kot najboljša poslovna knjiga. Jaz sem najprej mislil, da se zabavajo, pa zdaj bavajo. Tista komisija, ki je prikorakala do mene, se veste, kako je, če pride gospodje z gospodarske zbornice, pa združena menedžer, to so Armani obleke in tako naprej. Zdaj, ko sem povedal, da ta knjiga nagrajena, sem rekel, tole nekaj ne štima. Torej, kaj se je zgodilo, kaj je to, ravno v tej knjigi je, ki vsebuje 127 esejev, vsak je posvečen posebni temi, tako da se pobere vsak zase. In ta knjiga je največja kritika v bistvu obstoječe politike in ekonomije. Obenem pa ni samo kritika, ampak je tudi pot tako vrn iz tega, da rekamo, da si je tako kritika spopadla. Torej, ne gre samo za kritikantstvo, kritizerstvo, ampak gre za to, da je možno drugačen svet, ki bo bolj prijazen tako za nas, kot za naše otroke in vnuke. Torej, ne da ni alternativ, alternative so, ampak jasno, v tega iskanja teh alternativ, moramo ravno to pozabiti, ker nam ne nekaj otrovijo, ne torej pozabiti moramo vse ideologije. Ker te ideologije so najhujše zlo tega sveta. In upam, da boste danes v našem srečanju tele spoznali te druge poti, ki so nam nastavljajo odprte, samo nažalost tega v medijih ni. Te mediji so danes ciljno naravnani, da nam z enim samim ciljem, da nam uničijo zdravje razum. Nenehno bombardiranje s popolnoma nepomembnimi podatki, z nekimi aferami, nekakšnimi temami, ki so čist nepomembne za naše življenje preživetje, nam v bistvu to podobo, realno podobo sveta zbije, kot bi vrgel kamen v ogledalo na milijon koščkov in potem sodobni človek poskuša iz teh milijon koščkov razbitih televizijo okrog njega, se staviti neko realno sliko sveta in nekako ne more, kaj ti naslednji dan iz novih kamni predatijo in naslednji tisto, ko smo uspeli se staviti, to podobo realnosti še ne razbijejo z koščke. Torej vidimo, da je ta manipulacija dostigla tak obseg, in da so tudi veliko konc koncev medicinski dokazi, da je, če gledamo evropskega človeka, da je evropski človek padel v eno družbo, v eno civilizacijo, ki ni po meri človeka. Zdaj bi citiral sam en rezultat, največja študija, ki je narejena v Evropi, pred 4 leti končana, zajela je večkrat manj kar 400 tisoč prebivalcev EU, torej ne samo 28 tisoč držav, ampak tudi Island in Norveško, ki nista v EU. In analiza, ki je narejena, je presenetila tudi same raziskovalce. Kolikor bo še ni šokirala. Pošli so do podatka, da je 38,4% Evropejcev tako ali drugače psihično, ne bom rekel modrih, ampak znake psihičnih težav. Ki vsi poznamo tam lahko depresije, tako naprej, da je cel spisek teh motenj. Torej, dokaz, ki je empiričen, govori, da je to civilizacija nekaj podobno, nekaj, če produkt te civilizacije človek, ki je duševno izterjen, ki je v stresu, ki je manipuliran, ki ne najde miru, ki je prestrašen, zafrustriran, kako o temu rečemo, potem je to znak za alarm. Toliko o tem začetnem delu. Način, kako jaz delam s temi viri, moram povedati, da
se že 18 let svobodne, svobodne poklicev in da si enostavno ne smeš pravati na mene napake. Kaj ti karkoli bi rekel narobe, udarja po mene odvetniki in vse se, kaj se dogaja v tej družbi, ker sam preživel na to napako. Torej, imam vrhunske studije vere, ki jih tudi citiram in to mi daje neko imuniteto in mir, ker ti vedo, da tudi ni načalenja, pa bluzenja, pa napavnih besed. Čeprav v svojih tekstih ne citiram virov, kajti ni moja ambicija, da se grem neko top znanost in se skidam za neki tujimi izrazi, ampak je moj cilj, da vsi ljudje doberajo, razumejo, zakaj gre, da razumejo vsebino in sporočilo. Ok, da bi razumeli romskega sveta, se moramo presjetiti na obdobje renesanse. Jaz sem na slovencu te knjige izbral eno znamenito grafiko, ki jo je naredil Albrecht Dürer. To je njegova prva javna, njegovo javno delo. In to je v bistvu ilustracija v knjigi, ki jo je napisal Sebastian Bach in ima naslov Navis Sculptorum Land der Norden. Ta knjiga je šla leta 1492, na celi Evropi, bila je v knjižni napisana. Zakaj Land der Norden? Zato, ker je bil status ljudi, ki so jim takrat rekli Norci, čist drugačen kot danes. Bom bolj malo več pojasnil o tem, torej norost v tiste dve časa renesanse je bila eno znamenje, da so te ljudje, ki so jih imeli za nekaj posebneže, za nekaj, ki so odvojeni iz družbe, ki manj štrlijo, niso čisti prilagojeni, imajo nekaj nore ideje, čudne ideje, tako naprej. Te ljudje so bili predmet natančnega poučevanja, ker in takrat so bili prepričani, da te ljudje nosijo posebna sporočila, ali Božja ali Božja. Duhovna, nekaj, da ne vnosila nekaj več. In so jih pazljivo poslušali in pazljivo obeležili njihove izjave in poprovali interpretirali. Če gledamo Shakespeare, pa njegove znamenite drame, vidimo, da v njih mrgoli norih posebnosti. Poglejte, imate recimo Lady Macbeth, imamo Otela, imamo Hamleta, imamo Kralja Lira, imamo Ofelijo, imamo konc koncev veliki največji roman, prvi evropski roman, velik roman Don Kihot od Cervantesa, imamo tudi norost. Ne? Torej vidimo, da so to bili neki posvečeni ljudje, ki se je zelo spremljali, torej niso zatirali od posebneže, ker niso podali neke temnice pod zemljo, kot so jih kasneje dali klase. Ne? In še en dokaz te norosti, ki je bila požlahnjena, takrat je to, da smo vedeli znamenit fenomen bolnih norcev. Ne? V tistih togih hierarhijah, da je bil cesar, pa kralj, pa karkoli na dvoru, ki je bil prva persona, ta predalec, samo jasno, v maniri sedanjih oblastnikov, njihovih podložnikov, po ljudsko gledamo se vrat jezdi. Torej vsi so mu laskali, vsi so mu se hvalili, kot je najbolj pametni, najboljši, to se dogaja vedno v kakšnih diktatorskih režimih, zato se diktator je ponad spoznal na konc, ne ste veste, priljeroma vedno v zgodovini novejši. Torej, vsi so lagali, vse najboljše obladarjo, edin dvorni norec in upo pravico in možno, da je pridel po resnici. In dvorni norec je bil edina edin velikih, ki mu je vladar zaupal, da mu po pravici povedal, kaj se v bistvu dogaja, med njegovimi podložniki, v tem dvoru, ali pa tudi širše. Torej, tisto, kar je norec rekel, je lahko nekdo drug, ki bi visok, to verjame z drugo glavo. Norce je zadovoljeno. Torej vidimo, da je ta norost imela tudi to podobo povezave z resnico. Ne? Torej, ne svetokinstvo pa sprenevedanje pa leži, ampak v bistvu nosilec resnice v nekem hierarhiji je bil dvorni norec. Za racionalizmom, torej vedno je vemo, da je renesansa bila nesrečen, to je izkus, ki se je ni uspel, na žalost, in vse skup zavilo potem v drugo smer, šlo je v racionalizem razsvetljenstvo in jasno, v prvo mesto je vstopila znanost, ki se je takrat porodila. In jasno, v tem primeru se je vse obravljalo po znanstveni metodi in so bi te norci, ta norost je bila potisana takoj velječa, potrebno, te ljudi so odmaknili iz družbe, jih zabrnili,
ki so kazili poprečje, da niso bili standardizirani, egalizirani in tako dalje, kot danes vidimo, da nas hočejo uvesniki, da smo vsi standardizirani, egalizirani, da vsi isto razmišljamo, da smo vsi glupi, bedasti potrošniki. In to, da se ta manipulacija, kako nam držuje, nič noga, ne? In še bolj se zaostruje. Jaz sem hodil te norosti povedati zato, da bom zdaj začel s tremi temeljnimi knjigami, ki so v renesansi išle in ki bi jih danes krvavo rabili po svetu, če hočemo narediti renesanso duha. Kajti danes problem civilizacije ni tehnično-tehnološki problem, ampak je problem duha, je problem kulture. Torej, kulturni problem, zato bomo mi te tegobe obravnavati kot kozmološko vprašanje, o tem sem danes pogovoril, pa še vedno bom zanimil za vas. Torej, tri temeljne knjige. Thomas More je napisal Utopijo, ki je glavno na tega. In se je rekel Henry Walker, skrajšnje delo glavo. Potem imamo drugega velikega avtorja, Nicolas Machiavelli, je napisal Vladarja. In jasno je razen rotterdamski, pazite, hvalnico norosti. Spet se pojavljata pojme, ne? Ampak kaj ta rotterdamska norost pomeni? V bistvu pomeni, da je razbremenil to gost družbe, to, da ni alternativ, da ni možnega še svega, on je razbremenil, on je olajšal, da je sprožil v bistvu odprt pogovor o temah, ki se mi nekoč, ki se mi nekoč tam. Vsi veste, da gotski svet je bil tok, kakšna je bila ta feudalna struktura duha, torej svet je bil stvaren za veka je veke amen, na vrhu je Bog, potem je človek kot Božje v Božji podobi, potem so žvali rastline, neživi svet in to je piramida, ki za veko je veke amen kot tako. Nesprejemljivo, feudalizem je bil kot večen, torej je to preda ni zrušila francoska revolucija. To vidimo, da je ravno ta hvalnica norosti odpira tukaj. Če delamo zdaj refleksijo tega v sodobni svet, vidimo, da se je realizirala zamisel samo Vladarja. Torej, da vodila, ki jih je imela prijeti, da bo torej brezobzirna elita, pa brezobzirni Vladar funkcionira, da bo uspešen, da bo pokoril potrošnike in druge, ne, se je potem zgodovinsko realizirala z neodarvinizmom, socialnim darvinizmom, vse do našnjih imen. Na kratko povedano, notri so bila še pač genska dogma, ne? Vse je v naših genih, mi smo žrtve svojih genov, kar je zapisano v genomu, mi to tovorimo iz roga v rod, torej človek od osebe, ki je samo embalaža, ki tovori gene iz ene generacije do drugo generacijo, mi nam bomo vplivati na svoje gene, mi imamo značaj Božje volje, so pa en del vseh makina zatike, ki nam zapodirajo našo usodo. Torej, tisti, ki je milijarder, ima dobre gene. Kaj zdaj javljate, ne? Tiske, ki je revaš, ki je plošar na slabe gene, torej to je naravni izbor, to je vse v genih, to je kaj zdaj šmo, ne? To je naravni tako in če naravni tako, tudi človeški družbi bi tako videl, kako cel niz leče do danes in še zaostruje. Ampak kje sem podovat te olajšavo, ki je sodobna znanost kljub samo naredila, iz genska dogma je pomeljena, čeprav tega v komunedi še kjerni, ki tudi tega predala še na fakultetah, kajti razvila se čisto pogled na biologijo, torej in genetika. Kdo je to vel, kdo je lahko bolj sprostitev, kajti ravno epigeneta govori, da je tisto, kar obladuje naše predvopro materijo, je naš duh. Da mi lahko v bistvu, da gre upravljamo kot orodje za samorealizacijo. Ampak potem imam izpustili predavne, tako da to hvala se ni tema. Skratka, zrušena je centralna genska dogma, s tem je tudi zrušena temelj genske tehnologije. Poznamo odgovorke od Monsanta naprej. Torej, korporativna moč, ki je temeljila na manipulaciji z geni in na patentih, se je zrušila in zato elita tiši to novost. Ampak znanost ne moš ostaviti, to so odkritja. In vam priporočam tako v proste času, prevedajte krasne avtore, da se čas smo dobili zelo hitro prevedenja, Bruce Lipton, ki sem nadovali v knjižnici, tudi knjige imamo dovoje prevedenja, biologija prepričan in
o evoluciji, ena je pa prešla, mislim, da je nekaj 2-3 meseca nazaj, drugi pa o vplivu teh transmiterjev na naše vedenje. Skratka, omenil sem torej veliko revolucijo v znanosti, za katero pravijo analitiki, da ima značaj kopernikanskega obrata v srednjem veku. Torej, Kuper je potres, ko je Kopernik vzpostavil heliocentrični sistem, to je zdaj potres, ko je nekaj zrušila centralno genetsko sodobno, zdaj je pa zrušila tudi neodarginizem, oziroma socialni darginizem. Bog pomaga je videl, kaj smo zdaj sklicali, ker bi ni več vzhoda zapisana v genih. Ne? Ok. Torej, rekel sem, da je vladar edini, ki je bil realiziran, zato mi danes rabimo ne utopijo, ampak rabimo utopistike, kot pravi Immanuel Wallerstein, da imamo tudi nekaj na srečo, ko je vodilni sociolog in filozof v svetu, strno žakar že 95 let, modeljan. Torej, utopistika pomeni iskanje alternativ. Zdaj, če gledamo gesla politikov, kaj nam pravijo? Več znanja za večjo konkurenco. Če gledamo zdaj, kaj ta znanje je, ne, torej, če si predstavljamo dokaj en žakelj, kjer je neko znanje spakirano in ta žakelj mora zdaj upravljati v šolah, torej od osnovne šole preko srednje šole, fakulteti pa naprej, reproducira, torej se napihla in ponavlja obstoječe znanje. Ne razvijati domišljijo, ne razvijati kreativnost, ne razvijati nove zamisli, nove ideje, kaj ti ni alternativ, da se kje da igra. Zdrav duh, ki išče rešitve, zdrav duh, ki ima bujno domišljijo, torej otroka bi moral igrivo skozi igro in skozi posebne metode spolšča domišljijo, da so kreativni strani, da so fah idioti, ki repetirajo že obstoječe. Če gremo pa zdaj še nadaljevanje tega slova na politiko, da je več znanja za večjo konkurenčnost, pazite, ne, konkurenčnost. Torej mi v svoj človeku, če gledamo socialne darmizme, ne vidimo več tisto, kar ima naš jezik čudovito zakodirano, mi v slovenščini pravimo srečanje, pa sreča. Tudi to pomeni, da nam je nekoč srečanje prinašalo srečo, ne? Očitno. Kaj pa danes mi vidimo v svojem človeku? Da se vam ogroža, da nam je konkurenčen, da bo premagal, da bo kolikor nesno, da bo nalagom, da bo ogolfov. Torej, vsem moramo biti konkurenčni. Torej, ne najdemo več nobenega opornega točka v svojem človeku, ampak ga samo upozorimo, kje ga bomo mi premagali, da nas bo on kolikor nesno. To je čestižen svet. Torej, sreča pa srečanje naroda. In če gledamo zdaj konkurenčnost, pa zaostrujemo, pa bomo zdaj na koncu konkurenčni en drugem, imamo belum omnium kontra omnes, vojna vsakogar proti vsem, potem imamo vojno med dvemi mesti, vojno med dvemi državami, na koncu, če temu dodamo, bluzenje, pa nakladanje politikov pa ekonomistov, ne, o neomejeni rasti na planetu, ki je omejen, a to lahko samo en debil pove, ampak pa se skozi ponavljajo, očitno so bili. Torej, kako moramo neomejeno rast, če planet omeje? In če imamo te neomejeno rast, te pa konkurenčnost, pa boje zaostrimo, dobimo kaj? Svetovno vojno za vere. A pa Božji voli, kdo hoče to imeti. Torej, da se cela aparatura poganja proti globalni vojni za omejene vere. A je to voda, so minerali, ali je nafta, takoli. Vidimo, da tam so velika naftna nahajališča, zadnja teleta, je vse podvojaško zasedli. Ena država, druga je padala. Se vidimo, kaj se dogaja. Padala je Libija, padla je Irak, pritisne Iran, skratka vidimo, da z podvojaško agresijo se zaseda zadnja naftna polja. Kaj se dogaja v Afriki z minerali? Bolj da na veste, ker so grozljivke tam v Kongu, tako naprej. Skratka vidimo, da smo že v bistvu svetovne vojne zadeve. Vsem pa te kaj kapne, ko še vrde bo vojna za vodo, tako naprej in tako, da je nekaj že dalje kot nafta. Torej vidimo, da je sistem naštelan na totalno agresijo in mu je cilj, zakaj manipulacija z ljudmi, zato, da se razpade socialna mreža. Kje smo li pa Slovenci močni, kako se bo zgodilo? Mi smo izjemno močno socialno mrežo.
samo pomoči, so pomoči, sodelovanja, zna sem se organizirati tudi. Zdaj se spomnim, kaj se je zgodilo, ker je bil šlet. Ker štroma zmanjka. Kje so bili bankiri, pa borze, pa svetovalci, uni, pa tredji, pa mene, kjer je bilo. Bili so gasilci, ki smo jih ustanovili že v času Marije Terezije. Bile so vaške skupnosti, ki so se vedno delovali vso zgodovino. Torej, bile so arhetipske strukture, v katerih so leti, stoletja že. In če zdaj gledamo zgodovino tega naša bojega naroda, na drugi strani Al, vidimo, da imamo en paradoks, s katerim je sredino te pogovarjati. Poglejte, mi smo živeli okrog 1000 let, skoraj natančno tako let, pod, dajmo to skrajšati, na Habsburško monarhijo, če bo so bili še gledali prej, to bo več kudra. Torej, od 820, ko je bil Ludovik Posavski, ne bo uporo zadušen, in smo zgubili tudi karantansko suverenost tam, ne? Do 1848, ko je bila zemljiška okvira. Torej, do takrat je bil posebno status sredstva v nekem dosti enormnem feudalizmu. Potem pa, če bi imel podatek, da tri generacije potrebujejo, da ponotranjajo nek vrednostni sistem, ne, kot približno 100 let, se smatra tri generacije, pa vidimo, kako smo mi živeli. 27 let v kraljevini Jugoslaviji, še ena generacija. Nekaj čez 40 let v SFRJ, sta morda dve generacije. Pa zdaj je še tudi dve ne v Sloveniji. Smo v svoji Sloveniji, torej vidimo, da smo zamenjali tri sisteme, ne da bi kjerkoli vrednostni sistem narod uspel ponotranjiti in ga prevzeti kot temelj medsebojnih odnosov, ampak smo v bistvu preleteli tri totalno različne sisteme, od kraljevine do socializma, do tudi kapitalizma nas, ne, do evropskega in pobrali v bistvu najslabše. S tem, da bi zdaj rekel, da od ITN 90 smo svoboda zamašali za svobodo izbiro v supermarketih, demokracijo pa za demokratično izbiro na kanalih televizorja. In medtem, ko smo mi žurali po supermarketih in gledali 120 programov, se nam država ukradila. Potem pa govorili govor o etiki in morali, kakšna etika morala. Etika morala se dira med ljudmi. In če narod ni ponotranjal vrednostnih sistemov, pač in bomo mogli na drug način se samo organizirati, ker ti cilj je, kot smo rekli, razbitje socialne mreže. Zato tudi zakon, da se prepoveduje sosedska pomoč. In pa ker je tako posebi. No, to je malo družboslovja, ki je pač v bistvu nujno. Ampak zdaj, če gledamo to nadaljevanje, ki sem prej začel, ne, ekologija pa ekonomija, gledamo to toponimsko, ne, je ekologija v bistvu biološka veda na temeljih fundamentalni biologiji, ki nam govori o odnose organizma in okolja. V tem primeru ekologija za človeka pomeni odnos človeka do našega planeta. In torej to veda o našem domu. Če poznamo ekološko znanost, zdaj govorimo o biologiji, potem bomo spoznali, kako naš planet funkcionira. Ne, da bomo zapirali knjige, pa bom što vgašal, pa šli enkrat na tem peš. Ampak ta, in potem bomo par več stavkov povedal o tem funkcioniranju planeta. Če zdaj pogledam pa ekonomijo, torej ekologija je veda v domu, ekonomija bi mogla biti veda o gospodarjenju v tem domu. Kaj smo iz ekonomije naredili, znam, kaj smo dopustili te šlogarski stroki, ki nima višga nivoja kot slava vremenska napoved. Če dolgo ekonomistov se obročil, ampak vedno več vodilnih ekonomistov v svetu priznava, da je stroka totalno zagozila, da ni več, da nisem sposobna povedati nič za špekulacije, ki jih tukaj razračunala. Jaz sem en spore enkrat za enem dvema profesorjema na studiju ob 17-ih, ne, in sem dobila že večino zlom zrat mene. In jaz nekaj bolj vprašal sem rekel, koliko je tekoči kilometr reke Soča, reka, vsega tega lepote, kako vas znate, začunate?
če je prinesel bil. Znate, imate začunati, kako bi imeli hidroelektrano, ki bi toliko štrava dejala, pa, ampak koliko ste pa rekel, nič pa pojma ne date. A znate začunati, koliko je en hektar pragoza kočevskega, ne? Ne kogatura lasa, koliko je vredno pragoza, koliko je nema in hirnih vredno. I da pojma ne date. Torej, dve, ne, vse, oni znaš sem dobiče razumeti. Zdobočaj pa paste, če gledamo zdaj družbeni sistem, kot tak, imamo ene blodne pravnike, pa imamo še bolj blodne ekonomiste. To skrb se mi potem zmakrira prihodnosti. Se smo noli, kako to pustimo. Ki so pa te temeljne znanosti, ki je nekaj vedo o življenju, ne? In ki znajo posledice anticipirati pa upozarjati, kaj se lahko zgodi, če bomo šli v to smer. Tukaj pide do konflikta, veste neki, ne? In on še vedno v glavi je znanost akademska, da se bo na fakultetah, da so bo profesori, da so bo gledni, ne? To naravno imajo zelo gledne, to ste videli. Sicer pa vlede, imate pa nekaj vedeti, kaj se znanost je vzgožil, zdaj pa od leta 45 naprej. Malo njo razcep, fundamentalni razcep v svetovni znanosti. Torej, tisti del, ki se predava na fakultetah, je majhen del. Najboljše študente že poverijo na fakultetah in jih pokupijo korporacije za svoje tajne laboratorije, da delajo za njih. V teh, ne vem, oni so nekje. Nekaj odkrivajo, ampak tam ni cilj, da se rezultati spoznam, last človeš, tako, no, je to mer. Najprej to je last korporacije, ki to patentira, eksploatira, profit nosi, posledice ljudstvo nosi, ne? In potem, po iztegu nekaj se primeš, kako zanimivo, to spustijo med ljudi. Recimo, zdaj se dogaja, kaj se dogaja z gensko tehnologijo, pa se dogaja z delem tajnosti znamo tehnologijo, ki je itak spomnikila v vojaške laboratorije. Ne? Mi pojma ne imamo pa zanimivo. Recimo, gledaj tak primer. Drugi primer je pa, da imamo še en tretjo vejo znanosti, ki pravijo ekspertokracija. Torej, to je pa Faustova pogodba s hudičem, ki je doktorat. Ne? Torej, nekdo svoj doktorat proda politikom za dobro šumenje. Ampak ne listja drevesa, ampak denarja na računu. In potem ljudstvo vidi, da so strokovnjaki, pa zračunali, pa dokazali, da je tole pa res super varno. Ne? Recimo, zdaj imamo problem frackinga v Prekmurju, v katere se sploh ne govori, jaz sem dogovor, ko sem imel tudi štad, in smo videli, kaj se tam dogaja, kako se za hrbti ljudi, primer ekspertokratov, so napisali, da bodo sploh ne bere varnosti, pa se pa jajcate, se to je vse pod kontrolo, ker če tehnologija te znana, ne? Osnovno vprašanje je naravno več inženirskih titul, je pa to, zakaj se stava kemikali poslovno skrivnosti, ki jih brizgajo v zemljo, poslovna skupnost korporacije. Vedeli smo vedeti, kaj imamo. Jasno, da pa ne bo štožet, če ti zastopijo ono. Druga stvar, od kje je sedež firme na Deviških otokih, pa vidimo, kaj je bilo šlo, pa kaj je s tam prahajanje, zdaj torej ukradno na obdavčni oazi, in bo zdaj trkorak nazaj, bo pokradno še tisto prvje, se da obrst, ne, da male pare. In druga stvar, recimo, v tem primeru te legitimnosti in nelegalnosti, pa to, da je nekdo dal koncesijo teh firmi, ki je z Deviških otokov, za 20 let, za 200 vrtin. Ljudje pa pred tem želijo pa pojme. Torej sem prodal zemljo na katerih živim. In to so kriminalna dejanja. In na ta dejanja, da nas imamo strah, je, ko moramo se bolj odločno povezati, pa sam pa ustav te zločine, ne? Ok, to sem da mi ne bi povedal, kot je tam to bolj. Torej, razsev znanosti med korporativno znanost, med akademsko in med ekspertokracijo je danes zelo vidno posod. Ne? In tukaj ni dober, naiven do vse, kar je podpisano z DR, da je to pošteno in da je to prmej duš, kot pravo, da je to tako. Bo pa ja ti gospodi neki imeli, če ima že tukaj razkrijem, pa so da, no so dva, trojne. No, skratka, gre za ta razsev, ki ga moramo imeti, kot se gledamo posledice nekih publicitov, kjer je kot je.
To je konflikt med ekologijo pa ekonomijo. Je temeljni konflikt tega sveta, kajti ti distopi morajo biti na istem bregu, kajti če mi znanja o tem našem edinem domu, ki ga imamo, bi morali tudi razviti gospodarjenje na tem edinem domu, ne da ga uničujem, to pa bo trmenu svoje lastno bajtaško uničkali. Razen zlade roce. Zato ta laden norcev je vedno je v bistvu prispodoba tega, ne, to je norc, ne, ali je posadka, ki vodi od kapitana naprej, ali so potniki, ki pristajajo, da jih ti norci vodijo, ali se pobojijo. In zato bajo potniki samo dve izbiri. Ali primejo posadko za vrat, prezvečejo v morje, prezvečejo komandno vrati, ali pa stešejo reševalne čovne in gledajo na svoj opak, ki razvijo, da jih pustijo, da jih pogovne, prvi tesno, ne. Torej vidimo, da izpodoba sodobne norosti je v bistvu to, da ne pristanemo na to, da smo standardizirani, egalizirani, ne, da nas vzgajajo, kako se vesti. Je največji perversi, ki bi jaz doživljam, je to zdaj, da je ta armada brezposelnih, poniženih, ražalnih, hodijo te zavode in tam jih učijo, kako nekrošne pišejo. Če se postavlja tajno vprašanje, kdo je delodajalec, kdo je delodajalec? Vse smo mi delodajalci, ki dajemo svoje znanja, svoje roke, ali noge, ali glave, ali tako. Ne pa unik, da nitak neč nima razum. Tu znanja nima razum, se štema ne počtema. Tako se matematik. Še bili se naračuna, znanja zračuna, tako imajo svetovalce. Torej vidimo, da se je ta parvenistvo pretočila čist do spodaj, ne? In da imamo izsvižene pojme, strateški partner, kakšen strateški partner, kaj pa je to, pa fleksibilna delovna sila, kam bomo fleksibilni, za katero smer. Ne? Potem imamo dokapitalizacija, to so vse izrazi, ki jih ljudje ne domajo dobro in se s njimi manipulira, ko so pogledali učenje zradi. V bistvu pa zradi je pa čista rana kraja na svom načinu. Še drugo. In to, kar jaz govorim, sem govoril o neideologiji, se bo zdaj predahnil na naravo, kajti narava ima za človeško družbo vse rešitve narejene. Samo mi se moramo umiriti, pa pogledati, kako narava funkcionira. In te rešitve, ki jih je evolucija preigrala stotine milijonov let, ugraditi v človeško družbo. Zelo enostavno. Pogledamo stari gost, ne? Recimo v starem gostu, ki jih imamo po srednjevečni, kar neki stari gost, da ne govorimo o stanki pravozda, imamo vse lokalizirano. Torej, lokalni transport, materije in energije. Vse je na sončni pogon. A je treba gost gnojiti. A je treba orati, a je treba v vas nositi nekakšne kemikalije, da vkaj zraste. Nič ni treba, samo pustimo ga naredi. Zdaj primerov, kako da rava funkcionira, torej, ki funkcionira na špestrosti, mi imamo lahko na enem alu travnika, ki ni borit z gnojenca, torej imamo vaše cvetlice, 120 vrst rastlin, rava gnojdi na pestrosti. Zato vrste se med samo podpirajo. Zdaj je z veliko težava prihaja ta nova kmetijska revolucija, ki v bistvu pomeni korak v tradicionalno kmetovanje iz monokultur. Gledamo našo pridelavo hrane, vedete. Kaj se nam napletel? Napletel se nam realizacijo za misli Henrya Kissingerja iz leta 1974, ki je napovedal globalizacijo s temi besedami. Kdo ima nadzor nad nafto, ima nadzor nad državami. Kdo ima nadzor nad hrano, ima nadzor nad ljudmi, kdo ima nadzor nad financami, ima nadzor nad celim svetom, pa moža, kar je točno povedal. Kako boš v svet naprej? In mož je danes star 94 let, še vedno pot na te tajne konference elit, mladega malo prinesel, ker je tudi strano, tam pa je. Pa je definiran, nas pa govorili globalizacija, med in mleko, da bomo vsi rajali, veseljaši, potrošnja, neskončna, sami, cel svet sami super, zaketo, avionički, gor, dol, ok,
Kdo se pa je globaliziral? Kapital pa kriminal, ker je pa isto. S tem, da ima kapital in armadi obleke, kriminal pa leve gate. Vse razlika. Zato pogled. A smo mi globalizirali? Ne, smo počeli se pogovarjati. Hočem povedati, da je ta projekt propadl, kaj kot tak, ki sem prej pozoril, koncept neomejene rasti skupaj z neomejeno konkurenčnostjo pomeni vojno. In zdaj, če pogledamo še neomejeno rast biološkega stališča, imamo samo en primer v živem svetu, kjer je neomejena rast. Raka v tkivu. Druga primera ne imamo. Se konča. Do? Neomejen koncept ima. On bi neomejeno rastu, pa smo zelo dobro. Koncept neomejene rasti raka v tkivu pomeni, da preusmerja iz organizma, kjer rak nastane in gostuje, ne prej od človeka, ki ga je rak ogrozil, vso energijo in vso materijo na svoje, vse. S tem jasno, gostiteljski organizem propade, zato manjka energije, zato sploh te zastopitve in manjka na snovi. Ampak mi podvati, če je zgodba končala, torej rak je pokončal. Ne, on tudi sebe pokuša. Ko je destruktiven, je tudi autodestruktiven, torej z neko ubije gostitelja, ubije tudi temelj svojega preživetja, torej ekološko naravnan, ali pa biološko naravnan rak, ali pa, dajmo reči, trajnosten rak. Nikoli ne bi pokončal gostitelja, ker ni noro. Samo noro tkivo se vede tako. Te so prednorosti. Zdaj človek, če koncept raka, da ga tkiva v gradu na človeško družo, bo pomagi, potem imamo soočenje, destrukcije pa autodestrukcije v dani fazi. In tukaj bi dal en pogled sistemske teorije, ki pravi tako je lepe. Da ste tako prepoznali človeško družbo. Družba je vedno bolj kompleksna, vedno bolj zahtevna, vedno nove tehnologije razvija, zato rabi vedno več energije za vzdrževanje svojega stanja. In s tem, ko rešuje probleme, preusmerja vedno več energije k sebi, gradi večjo kompleksnost, višjo stopnjo kompleksnosti, rabi še več energije iz okolja, vedno več in ona gradi kompleksnost, dokler je ta dotok ne postaja omejen. Če smo mi tršili v koncept neomejene rasti, torej planet je omejen, mi možemo kompleksno zgraditi do meja. In pa ne gre več. Samo bodi se še, kaj nekaj dogaja. En scenarij je vojna za vire, sem rekel, svetovna vojna za vire. Drug scenarij je pa, da sistem ostaja nestabilen v vsaki točki. Začnejo se nihanja, ostaja nepredvidljiv, nenapovedljiv, da začne se dogajati kaotična stanja. To je naravni zakon. To deluje celo biosfera. In ta kaotična stanja so vedno hujša nihanja, kar se pa nam dogaja v celotni civilizaciji sveta. Vidimo, da je vedno več nasilja, vedno več zastupljenega okolja, uničenega okolja produkcije, vedno več bolanih ljudi. Nekaj stavkov bom še povedal malo odnos farmacije do medicine. In nestabilnost sistema vodi v točko, ki se reče točka bifurkacije, točka razcepa, kjer sistem preskoči v novo ravnovesje, v nekaj novega, ali se pa vse skrat podre. Imamo zgodbo padca rimskega imperija. Rim ni padel zaradi Germanov, zlobnih novih plemen, ki so plenila, spomni res. Tudi implozija enega sistema, ki je iztrošil vse možne vire. Na način, kot je funkcioniral rimski imperij, ni šlo več naprej. Kljub temu, da je mu najmočnejšo armado znano iz tega sveta, je od imena armada, ker vse se je razsudo. Zanimivo, ta razkroja rimskega imperija primerja v sedanji strani je zelo analogno. Torej vidimo preskok v nov sistem z novim faznim portretom. To ni ideološko vprašanje, zato sem pa rekel, da je
so ideologije smrt, s katero nas špetirajo politiki. Ne? Levi pa desni pa zvorni pa spodni pa črni pa beli pa rdeči pa nekakšni. Levi brezposelni je ravno tako, tudi kot desni brezposelni. Pa če je del brez znarja, je tudi lažno, tako kot desni, če je brez znarja. To je tudi vidno, da je ideologija v fundamentalnih osnovah in obetikolini. To je umišljiva, kako realizirati načelo deli, deli in vlada in divjeda in vrna stari kriminalo. Okay. Torej, nestabilno sistema v vsaki točki. In jasno, v tej situaciji, kot je danes v svetu, politiki pa, pa te elite težijo, da se nič ne spremeni, da ti samo tako ostane gre. Torej, sraje rešujejo na način, ki povzroča še večje stanje. Še večja nestabilnost, še večja fluktuacija separatov, še večja nestabilnost družbenih podsistemov. To je, to je naravna pot, ki velja sistemska teorija pogled, ki velja tako za tako imenovano živo naravo, kot za tako imenovano neživo naravo. In če gledamo zdaj recimo človeka, se še nekaj stavko o evoluciji, ker, ker verjetno vam ni nekako predstavo. Torej, če gledamo evolucijo življenja na planetu, ne, smo imeli več kot 3 milijarde let in vse na nivoju bakterij. Evolucija je skozi preigravala formo, morfologijo 3 milijarde let. Ko je bila ta fraktalna podoba čisto zapolnjena, torej ko bakterija ni šlo nobena rešitev več, bakterije se stavijo v prvo celico, vedno simbiotska teorija, če poznate biologije, torej nastane kolonija bakterij in s tem se prva celica, ki ima jedro, ki ima tudi recimo neke organele, neke pičke, ki ima mitohondrije, ki ima plastide, kar pol ima. In se začne potem fraktalno znotraj arhitektura, torej ta, ta stok, ki bi naredil 1,2 milijarde nazaj, potem se začne pa ta, ta obdobje ene celice do približno 500 milijonov let, torej pol milijarde nazaj, ko se pojavlja mnogo celična bitja. Torej vidimo, ko je arhitektura znotraj celice polna, evolucija nima več kje rešitev spraviti. Ker skok, celica organizira več celičen organizem. Evo naprej. Evo lahko Homo sapiens. V našem črevesju biva okrog 500 milijard bakterij, ki so temelj našega zdravja in temelj naše delovanja imunskega sistema. To niso mene pošasti, bakterijske, ki treba zatrt, pobrt, razgužati. To je čist drževo, to biologija odkriva, da, da smo mi popolnoma nemočni brez 500 milijard simbiotskih bitij, ki nam, nam držijo po koncu celotno biosintezo in nam odkrira življenje. S tem, če naših celic 50 milijard je bakterijskih 500, torej na eno človeško celico je 10 bakterijskih. Torej smo bolj bakterijski kot človeški. Torej smo mikrobiološki bakterij. In iz tega mikrobiološkega spoznanja izvira neki zemljivi dejstvi. So zelo praktične. Torej, bakterije delujejo kot superorganizem, sem prej omenil, med se bodo komunicirajo na izjemno sofisticirane načine in vsakošno poseganje brez zveznimi antibiotiki v ta organizem pomeni, da bomo podrli na ravnovesje, da nam bo se zadeva čena pojavljati in še nekaj so francoski biologi odkrili, da je obrnena pot. Torej, dokler bakterije ne izločajo toksinov, imamo lahko najhujše patogene v telesu. Šigele, begonele, kar štev tega, ne bo nič, nihče ne bo zbolil, dokaj ne bomo imeli osrbljen imunski sistem, takrat pa bakterije začnejo izločati toksine. Zakaj? Evolucijsko se želijo znebiti slabega gostitelja, ki je šloh. Torej, jih obrnemo. Po domač vedno, z dobrim imunskim sistemom, mi lahko bodimo sredi 100 bolnikov ebole, da nič ne bo. Ampak imun sistem ima ključ v endosimbiotskih bakterijah, ki ima, kot pravi epigenetika, v našem umu. In če šlo v stresu, kot nam je, da ga štelajo brez glavi politiki, ki delujejo na dva nevrona,
Potem smo na hitri poti, da taseramo obolenja, pa še kakšnega raka pravo. Zdaj, torej, to, da poraz sem teh obolenja povedal za okolje, v katerem živimo, je ta interakcija človeka z okoljem, ki se to definira. Ne? Tukaj, ko se lopa tih vprašanj, zdaj povedamo zelo, kako me že pred nekaj leti odprla pogled na način razmišljanja. Veste, mi, Evropejci, imamo ta, ta pa zahodnjaki, ta linearni način razmišljanja, kot pravijo kauzalno, vzrok, posledica, vzrok, posledica, mi razmišljamo linearno, narava ne deluje, ne linearno, pa deluje v mreži. To je defekt našega uma. In kako ga se ga zdrebiti? Povedajte eno zgodbo. Zgodba o 18. slonu. Doznate? Ne. Ok, ja. Vesel ga zgodba. Starodavna zgodba izvira iz Indije, ampak pomeni, kako je vzhod, da ga še razmišlja kot mi, da ni cepljen s to linearnostjo. Zgodba je takole. Umrl je stari mož, imel tri sinove in sinovi so brali po poroki. Puščam vam 17 slonov. Kako jih je imel? To je 17 slonov. Najstarejši dobi eno polovico, drugi najstarejši dobi eno tretjino, tam malo pa eno devetino. In potem, ko so brali poroko, so videli, da se to ne da deliti 17 slonov na pol. No, ne vem, ovi, pa žaga, pa to. Ni šlo. In ker so se bratje radi imeli, in se hodat kregat, so šli jedan modremu možu. In se nekaj, vedem, tole je veš, ili sedna slova treba razdeliti, tako je poropa predratna volja očeta, pomagi nam bo to rešen. Ta modrijan je imel pa enega slova. In rekel, vam dam mojega, da imate 18, kaj zdaj razdelite, ne? Ena polovica je 9, ena tretjina je 6, ena tretjina je 2, skupaj 17. Slove so razdelili in vrljajo bo svojega živega nazaj. To je večina razmišljena, ki ga mi ne znamo še uporabljati. Ne? To je taka zgodba, ki nam pove, kako so možne rešitve na prvi pogled čist nemogočih situacij. Ne? To je primer 18. slova, torej vsi so vsake svoje bilo dobil, pa nihče ni bil oškodovan, nihče ni bil prizadeti. Karkoli, Henrik je firak upravljeno, ne? Zgodba o 18. slonu. Zdaj, če gledamo globline tega sveta, itak, cajatni so polni finančne, gospodarske, ekonomske krize, itak, vsi imamo težave preživeti v tem tehnološkem sistemu, ne, točni so tanki, in vemo, da je bila gospodarska kriza oni bila kriza, to je bila kraja tisočletja. In tako naprej, potem imate že svoje mnenje. Ampak imamo najmanj še 4 krize naravnanja poleg gospodarske krize. Zdaj ste imamo krizo energentov, ki je prva ekonomska, druga energetska, tretja je prehranska, četrta je zdravstvena in peta so klimatske spremembe. V jedru vsega dogajanja kriznega je hrana. Ne finance. Potem, če mjesta dao banke, da zapozdeje 8-9 let. Tudi jih mi saniramo in našem dorosti. Ne propadajo, ne? Koliko da zapozdeje, normalno propadajo, če nisem. Dokaj nisem prevelike, da bi lahko propadne, too big to fall, ne? Ok, idemo se tole, te nehrane potlete. Prehrana je povezana z gospodarskim sistemom, normalno, in leži produkcije, je povezana z energetsko bazo, je super povezana z našim zdravjem, in tudi s klimo. In če imamo za cilj enega ta pravega razvoja, na bom govoril o trajnostnem, ker je nemogoče, ima se tudi to eno starodavno kitajsko pregovoro, ki je zelo poučen, bez trg preko tisoč let. Kitajci pravijo takole, svet bo varen, ko bo kmet zdravnik. Bo kmet zdravnik, ko bo zdravnik učitelj, in ko bo učitelj, ne. Velika modrost. Tudi, ko bo kmet zdravnik pomeni, ko bo kmet izdelavno z hrano, ki bo nosila zdravje. Ne, ko bo nosila bolezni, pa struge. Ko bo z
zdravnik učitelj pomeni, da bo zdravnik učil, kako živeti, da ne bomo zboljeli. Ne da bo zdravnik prodajni agent korporacij farmacevske. Moram vedeti, da zdravniki so dan žrtve. Je drago družbeno pomoč, da se reši od tega incestuidnega objema Big Pharma, ker jih davi, ker ti velika farmacevska podjetja nas 98% denarja za razvoj medicine namena in s tem tudi krmilijo, v katero smer bo šla medicina. Oni odločajo, ne doktori predmer. In zato je danes, za tega stanja nerazdržnega, je pozabljeno načelo Hipokrata bolje preprečevati kot zdraviti. Ne? To potem še govori. Nas je vse na terapiji. Če premalo bolezni, ste izmislili. Fičavi, pa prašičavi, bolete, da se znamo te videli. Ker vas bobejo na nekdo, pa to smo kot prtiči gripe, se spomnim, ker do leta 2005 so obljubljali 150 milijonov mrtvih. Spomnite? To je resno napisano. 150 do 200 milijonov bo sigurno mrtvih. Ta Big Pharma je čela štanca v Tamiflu, v milijardnih količinah, da me ideš mrtvih pa kjer. Potem pa šest najdemo ne biti pri vietnamski vasi, ko so rekli, kao, aha, ti si šest, ste pa le umrli za tučo gripo. In ko smo, mi smo vedeli, da je življenjska doba tista bled 3 leta, ko se je bližalo tretje leto, smo je prej na to bo prijatelj sredel in gruta, kakšna bo pa zdaj novo tlatita mora biti, da to mora zdaj podrti te tablete. No in ne, mi smo bili najbližje, da bo mišja. Zdaj, teoretično je lahko mišta posod, imajo vse pogoje, so to potrne, so bližji človeka, prenašajo vse živo, to je še vidimo. Pa so se pomalo zaprtili, zdaj tega pa pršiča. Ampak je bila njih to, da so ujeli, da bi zapadli v Tamiflu. Ampak spet ni rata bilo premanj mrtvih. Torej vidimo, da je rata nekako ta pandemija, lahko se obratno zgodilo enkrat, da zares počnem, pa mi ne bomo verjeli, da je počnem. Ok, to mi glede sistema, ki temelji na reprodukciji bolezni, ne pa na produkciji zdravja. Torej, tist, kdo je izguba v tem sistemu? Tist, ki prehitro umre, a pa tist, ki je zdrav. Ta prav potrošnik mora biti 10 let bolan. In zdaj, če bi zdaj, recimo, da je nek genijalc vrnutil tabletko proti raku, recimo, da ustali rast tumorja, pa se tega nikomora. Ker ti cilj je, da imaš raka 10 let, 15 let, da si skozi preklopil na vaksinje. Ne glede na trpljenje ljudi, briga njih, njim samo šumi v glavu, ne? Da ne račun. Torej, vidimo, da imamo sistem, ki je bil na revoluciji bolezni in moramo tako jemati to, ne biti najemni. Ne? In nenehno, vse veste, kako je primer, ki tudi opisujem v knjigi, kolesterol histerije. Problem kolesterol je totalno izmišljen, to ima mene veze z nami. Ne? Možete nekaj vedeti, ko se bo začela ena akcija, revija kot mediji, ne? Je nekaj plazno nevarno. Ti morate vedeti, da je zadnji nekdo patentirano vakcino. Tako se dela prvi. Primer kolesterola, dajte, sem to spremljal v Nemčiji, na starih enotah je bila dolgo vrsta let, je bilo 180 obeh kolesterolov skup, je bila meja za alarm. Torej, da smo 180, je doktor rekel, da je pa lahko vzmejo. Informacije so predvedeli, da je 150 litrov. In nič ni bilo to problem, dokaj nismo fakatirali stvari, ki je zniževala krvni kolesterol, da je tega pak še ne veste. In jaz sem vam odhodil soboto spustil na 120. In so dobili samo v Nemčiji, pasti cifro, 20 milijonov novih pacijentov. Kdo jim prej, ki mu so pjefi, tudi to? Prepevo po svetu, a, zdaj pa neče več, dragi moj, da ti nad. Rok tega lahko je faktor, da pokazal, da jim se zavedu vsi v doktorju koordinacije, pa hitar bolj staro merko imajo. Mi to, da se industrija tako bi nabudila. Pa imamo kar nekaj milijon artiklov brez kolesterola.
Še eno zelo zgodbo povem. Spomnite se tistih reklam o jogurtkih, po napihnjenih Slovenkah. Vlastno je lepi dami srednjih let. Ena jogurt je papala, je bila gitka, ona pogovarjala, da ni bila jogurt, je bila napihnjena. Potem je srebala, zdaj še ni jogurt, je tako napihnjena. Zdaj so na konc rekli, so, da dam gite nazaj, če čemu ste ustašeni. Ampak ti sem pa pomembral eno pravni spis. Dedano je plačil 38 milijonov dolarjev kazni zaradi lažne reklame v Kaliforniji. Aktivira aktivija, valjda, ne? In kaj je ljudje so vnes pismo? Našli je raziskati te čudovite božanske jogurtke, so gotovo, da notni nobenih bakterij, potem 2 grama odvajala. Tepožec. 2 grama odvajala. Ljudje samo misli, da se lota laktobacilus, dihritus, laktobacilus, acetofilus, lečokasinske bakterije, ki itak normalno živijo v našem čelesu in so na tebe imunskega sistema, torej na meni. Ja, prevara, pa tudi ja. Torej, ja, zakaj so zdaj te babence, boga rebe, prenapihne, to je druga zgodba prekrasna. Da smo tudi nečira prekrasna. Vse žbolji, ki so v velikih farmah, masovno govijo vršiči, tam, ki imate 50-60 tavžen, pa kupa, pa kar koli lahko kurke po 100 tavžen, vse ti živali se pod antibiotično terapijo konstantno preventivno da ne zbolijo. In ostanki tih antibiotikov so v mleku, so v jajčki, so v mesku, tudi posodno. In ko mi veselo pahkamo te produkte, ne nekaj dobivamo antibiotike. Ma kaj se zgodi? To je male doze, ampak te antibiotike, te ostanki v hrani iz industrijskega porekla, imajo pa 2 načina delovanja, kar sporedno. Prvi način je, da začnemo plazmo debeliti. To so ugotovili že ameriški farmerji v 50-ih letih, ko so ugotovili, če so dodajali malo tetracitina v futr, so žvali, bile glasne apetite in so se čele veselo debeliti, hitreje priraščati na teži. Druga stvar je pa, če gledamo to črvesno floro, nek spektr, ne, so pa tisti ta del bakterij, ki je bolj občutljiv, kot so te ostale, propade, in se v ta prazen prostor razložijo tiste, ki so najbolj odporne na antibiotike, to so pa anaerobne, ki pa izločajo in tiste, ki ne že dobičko prne pa malo za smrti. Tam bom nekaj kar vesni. Torej vidimo, da je ta napitnost posledica ostankov antibiotikov, kaj pa jasno tudi debeljenje, predvsem sodobne zdravine. Je velik problem, so debeli otroci. Ne toliko zaradi sedenja, tudi ja, pred računalnički, ampak tudi zaradi antibiotikov. In ta napihnjenost. Torej vidimo, da so te posledice lahko tudi reflektirajo na drugih nivojih, kot je na to pogledati. Zdaj bomo to pogledati skupaj z jogurtki. Torej, punca je napihnjena, ker je papala antibiotike, potem ima požene, je lahko bitka. Na naslednji dan je spet napihnjena, ker spet papati zmesek za antibiotike. In spet mora jogurt jesti, pa je spet požene. Torej, vidimo, da je postala odvisna. In njeno telo deluje tako kot frajtovarca. No, me napihnjena, pa spet malo še. Povedal sem zgodbo, ki je samo ena od njih. Tako, prekranska industrija, kot pa naša, pa mi na tinto patamo in ti pobojamo še zelo. Ja. Tako da, primer takih prevarja še enkrat, povedajte, recimo, če gledamo en, ok, jaz ste trgovino, pa kupite trajno mleko, fino, super, ne? Kupiš mlek, en tetra pri, ga rukaš v gradilnik, čez en mesec še vedno mlek piješ in vsem duhar. Pa prvej duš, ne bo vedno čudno, da ta barva za zid jupol, ki je bela, ima pa rok trajanja. Mlek pa ne. A še vedno mlek, da ima
sem zastopil pokvar. Če barva se pa pokvar, pa je rano vranska. Vi dobro veste, da je mleko, kot rok rojen, od rok do rojstva, pa to, kaj nas vodi, pa nas pregovi, imate li mleko popolnoma dovolj, kot rok nam pomena vodka, pa nič ni več, če imate mlečno, kako pomeni. Torej imamo čudež narave, no je vse tisto, kot rok rabi, da se pregovi, pa ima, pa je njega en rok trajne. Torej vidimo, da je svačka barva. Na potem jasno, imamo te študije, veste, da v glavu našem mleko v Italiji, kot to veste, ne? Mi dobijamo pa iz mađarskih Alp. Zdaj, kot smo kajali, da ne kajali. Pa še malo del, torej tam notra imate pa svaška, v antibiotiku, kot da so promovali. Takole vidimo, da je zdravnik, učitelj kmet, zdaj se malo od šolstva, kot zavožene inštitucije, ko mora rezultata reforma narediti, kaj si dela za otroki. Ne, ne gre za reprodukcijo že obstoječega znanja, ampak za vzgojo, za domišljijo. Zato, da so otroci kreativni, da ustvarjajo. Ne, da reproducirajo, pa se pifljajo, Bog je revo že pokolno ne potrebne podatke, ki mu že eno čisto načrtuje. Zato se delajo veliki premiki v tej smeri, torej različno po posameznih deželah, dejstvo pa je, da ta učitelj kot kmet pomeni praktična znanja. Tukaj zunaj staja, vete, to ne gre za praktično znanje, da je solato gojili na vrtovo, pa šnicla, ne vem, šta ga vrta. Gre enostavno to, da so kreativni, da delajo na počutere. Kajti zunaj staja nova paradigma, ki pravijo traditional ecological knowledge, tradicionalna ekološka znanja. Kaj to pomeni? Zelo tako, ja. Zelo dobro. Poglejte, jaz imam vedno to primerjavo z koralnim grebenom. Vse veste, da korale zrastejo približno centimetr na let, so pa ti grebeni lahko debeli nekaj 100 metrov. V Sloveniji imamo cel kup gora, ki so okrnili koralni grebeni. Recimo Trnovski most. Komplet, norjaški koralni greben pomeni, ne? Če pač mi biologije poznate, vam to je jasno. Stegovnik, 300 metrske stene samih koral. Slovo iz paleozoika, tudi staro, preko 400 milijonov let. Ok, en centimeter na leto, to smo mi. To je zadnja generacija, ki živi na tem svetu. Zadnje pa na tisoče generacij naših prednikov, ki so nenehno, kreativno ustvarjali, iskali tehnološke rešitve, kako preživeti z lokalnimi viri v spremenjenih okoliščinah. Zdaj folk misli, da bo kompjuter odprl in dognali vse rešitve tega sveta v Google. Pa lepo. Jaz nisem tudi računalnik, računalnik je krasen pomočnik. Računalnik je kot ogen. Mi na Slovenci lep pregovor pravi, ogen je dober pomočnik, odličen pomočnik, pa slab gospodar. Če nam zagospoduje ogen, zgorimo. Isto, če nam zagospoduje kompjuter, bomo pa znoreli. Mi ga pa lahko pamet pa uporabimo kot pomočnika, če ga znamo. Če pa podležemo na profil, tako pa pa še bil. Torej, zadnja generacija temelji na vsem tistem, ki so stoteri rodovi vrej, dognal, grunta naredil. In ta znanja, ki so nekaj šla iz roda v rod, danes precikali. Danes odmerajo stari ljudje, imajo izjemna znanja, merajo obrok vsemi znanji nepovratno. Medtem pa drugi tip, ko je poročunalnik, ko išče rešitve iz Hollywooda pa iz nekaj. To je ta paradoks. Zato so zgodni rekli. Tradicionalna znanja treba ohraniti in jih nadgraditi z najnovejšimi spoznanji znanosti, ampak upoštenega. Ne te korporativne, pa ekspertokratske. To se bude in gre. Torej, tradicija, narod, ki zgubi, ampak ko bi vzprišel v zgodovinskih spomenik, ne bo sposoben pelati prihodnost. Verjetno. In če gledate zdaj te nove politike pred nas, gledajte, vsak nič, ki se ga ljudura vera, bi vsi spustil veliko podelj na nove postavlje. So obsedeni od brisanja zgodovine, od potvarjanja, od laži. Torej, vidimo, kako jih to žre, kajti instinktivno vedo, da narod,
ki zgubi zgodovinski spomin, zdaj lahko manipuliraš. Ne, je nemočen, nima korenin. Ni do to, ni do moznanstva, pa bomo viska, nekaj je bolj spozno. Vsi, da bomo pil, ene pesnice ne bomo, bi vredni svojih vredni, bo ne bomo vredni prihodnosti. No in to je pomembno, da ta zgodovinski spomin, predvsem v teh prelomnih časih, ko je pomembno vedenje, kako so naši predniki, recimo na tem širšem območju vrhnike, konc koncev, ne, kakšne ideje so uporabljali, kakšne tehnologije so uporabljali, kako so preživeli, kako so si samo organizirali, to so temeljna, fundamentalna znanja ljudi. Zdaj, če gledamo, kaj pravijo svetovni analitiki, lete, ki so strategi za nacionalno varnost. Ne, vas je nacionalna varnost, niso patri, pa bolniki. Nacionalna varnost je, da imaš lastne produkcije petih strih. Prvič, striha od glavo, to moramo sami znati peres. Zdaj nam uštrava bi bil strihen glavo, ne? Ste videli to? Kad naši gledali ni več, se še to drugi. Drugič, energijo, da te na zelje prilim, da kakšne mašine lahko, da je štrov pa drva pod maš gledam, rekel. To je ravno bivališče, rabimo energijo lokalno, rabimo hrano in vodo, lokalno predelano, vabimo obliko in obutev. In petič, rabimo šolstvo in rabimo zdravstvo. To so fundamentalne stvari, ki morajo vsaka druga biti lokalno pošlihtane, če hoče preživeti v tem stranju, ki nas čaka. Poglejte, bom povedal primer Angležo. Jaz to zgodbo sprejeram že kar nekaj let. Torej, Angleži, ki imajo 74% samo oskrbo, mi jo imamo 38, mislim, da 36. Pa se pokla Anglija samo oskrbo, ki je visoko urbanizirana, ampak oni so šli v nacionalni program Food 2030, se veli se do leta 2030, želijo približati 100% samo oskrbi zaradi nacionalne varnosti Anglije. To je pametna država. Glejmo naše debile, glejmo, 100 tavnih hektarov pozidene zemlje, četrtino se spolno zemlje, kot se vidi, pod betonom, kot ta stavs. Mi smo dobili več zemlje kot Nemčija, celotna Nemčija po drugi svetovni vojni. Več smo Romi zabetonili, kot Nemci, kot razliko velikosti Romi jasa. 13 tavnih propadnih malih kmetij, v zadnjih 10 letih, 3 na dan, smo pa prvi v Evropi po kvadraturi supermarketa na tri palca. Numero uno. Pri teh podatkih dve tretjini hrane uvažamo. In če pride tudi do prehranske svetovne krize, ker samo vprašanje, kdaj je počel, koliko je do finančne prišlo, vprašanje, kako bo se bo narod, da ne sva postalo skrb v Evropi, kot je bomo mi, kako preživu, ko bo na marketih policija nekaj prazne, pa bo pa cene krat tri. To bo dovolj potreba. To hočem povedati, da govori se o tem prihajajočem zlomu globalnega prehranskega sistema. Takrat bojo države nekaj poskrbele za svoje državljane, da bo več izvoza, kajti, veste, pred finančni krizi lahko nekakšne solidarnost med znotri familije rešuje, kaj pa enkrat ni hrane, kjer razdobiti, je pa razdela po celi zavesti. In še posebej, ker veste, da nam leto dni potrebuje, da kje zaraste kjerkoli, če že ni kot betono. Torej, vidimo, da je prihajajoča kriza prehranska. A mislite kaj? Mislim, da je leto ta ekonomski tistok, pravno možnalo, ker reče, da se mi sploh splača te vleti vrti, da se mi sploh splača imeti pa nivo, a ne? Pač to tako je, a ne? A pa pojem, gospa, eno krasno stavek, se ne tudi slišal. Ja, pač, samo počam. Posled, zdaj pa, si ti boš tisto svojo počel tam, pa boš ti rekel, aha, jaz bom pa imel krompir, ker bom hrošte, tako da to dajal, pa ga bo ta zgamel, ali se boš odločil, ah, ne bom pa ne. To je prihodnost, jaz sem tako videl prihodnost tega.
Perverzija bo povedala en stavk, da jaz se rekoč za en malo hotel, ki je po Dolenjskem in nekaj postaji, je nekaj postaja rekla, ker je vprašanje Lakarjev preskrbe, je rekla, lačen pa že ne bomo, bomo pa njivo prodali. To smo deleč prišli v glezeliki, da sem gospod svetljiv. Torej, bomo prodali njima, da bo šli supermarket. Super, inteligenca na prvi. V drugi strani pa je ena največja hip te ekonomije, da mora biti gospodarne s planetom, v imenu človeka, da je v imenu elit. Največji hip te ekonomije je ravno to, da ne izračunava eksternih stroškov. Torej, vse tisto, kar zasvinjajo, kar zasvinjajo, ali uničijo naše zdravje, ali uničijo pokrajino, ali uničijo vodne vire, ali vodne vire, to mi plačujemo kot družbeni strošek. Analitiki v svetu so rekli, trije temeljni viri preživetja. Prst, rodnost prsti, drugič voda, tretjič biodiversiteta. To je temelj, pa kaj še banke? Pa kaj še stranke, pa kaj še ljudje? To so temelji. Preživetja, ko gre za res, potem je za res. In glede tega, te novišnice, bom povedal primer, eksternih stroškov. Torej, Ameriki so računali, da recimo uporaba pesticidov, ki se nam prikazuje samo s te strani, koliko smo zdaj zmanjšali udar škodljivce, koliko imamo zdaj več ljudi za tega in tako naprej, nihče ne doračuna zraven, kako košta čiščenje zastupljene vode, kako košta uničenje rodnosti prsti, kako košta uničeno človekovo zdravje. In je Cornell University, torej Univerza Cornell, ki je vodila ameriški na tem področju, šla enkrat računati in je vodila, da je samo na zdravju, ki je omajano, niso šli mrtve štep, letno 14 milijard dolarjev poniških United States of America. To so eksterni stroški in ko se kalkulirajo, treba vse to upoštevati. Zdaj pa, če gledamo, nadaljujem odgovor gospe, če gledamo argumente Slovencev, ma kak je mesto dobro delo ljubljeno paket, pa nečemo poštara, pa delo dan pa vam vse. Zdaj pa gledamo počas pogledati, kako to gleda. Torej se mora vsesto v avto, se mora nekaj zapelati, potem, ker je imel z vožičkam, tam ima tam akcija, plačal je tam obišti, pa se splača, pa bo vrže. Pa ima nekaj bokse, pa kakce, pike, pa točke, pa kaj, pa vse imajo, jaz tudi market nastopil namreč. In potem na koncu se še enkrat preveč proti prvotno mislu in potem pride pa podobno cajko domov, pa še gneča, ko zastoji, pa se je živčen, potem pa te hrane sploh ne vidi, ker je v rečkah, pa ne vidi, da je umetnjena svetlava v supermarketih narejena s točno določeno valovno dožino, s točno določeno barvo, da imam iluzijo dela, kajti glupi potrošnik ne bo šel to na sonce pogledati, kako zgledati, samo bo v rečki niso v hladilnik. Potem enkrat prijatelj, tako zvijato na sloncni, na naravni svetlosti. Vse bo zgodilo, vse sem barvitost, nekaj enkrat ni. Ok, je pa druga zgodba, torej zgodba eksternih stroškov, sem pa dorečil. Torej vidimo, da potem pa ta isti potrošnik, ki je zgodil, vi vrede, da je šel v marketu, pa ki je še enkrat več kolo predoteva, ker druga se je splačal, potem bo pa on plačal fitness, spravo, potele se ljubi traste, ali pa že čupehti, potem bo šel v solari, da bo arjel, potem bo šel v biohrano, ko bo tako draga, ampak se to vse navrti, za svoj. Jaz sem tam v solari, imam fitness, imam biohrano, vse pa šparam, da se mi tega, ne, plačam. Ampak kuj te potrošim, moram pa vas tudi kar ima fitness v avto, vse pa se kaj pela, pa pa še v kjer spi, pa dam pride, da nekaj pa na solari, pa ga se ta sparjata ljubi v mrsti. In trošimo brez veze denar in svoj čas. Zakaj? Zato bomo nekaj mesec da splača. Zdaj to fino. Kako? Je seveda biznis. Vedno več nastaja inštitucij, ki nam uletavajo v življenje in nam prodajajo nekaj, kaj smo jih pred zastoj imeli. Mi se bomo čutno srečne, kako smo napravili. Ravno tako paste, potrošništvo, gledaj, ena velika
čas. Mi smo enkrat zdaj v šolo imeli eno vajo, da so bili otroki dela in so šli, v 8. 9. razredu smo imeli, so šli malo računati. Torej, če, ok, vi veste, da je zdaj hiperprodukcija industrijska, preseljena na Kitajsk, vlada to novo Azijo, da zatika Evropi brezposelnost in ker je krama kratkega veka, ni servisov pa vzdrževanja, imamo tudi v Sloveniji nekaj 30 tam manj delovnih mest, ljudi, ki so pri servisih delijo, tehnik, se strano držaš nekaj početi. Začneš čeko, dobiš kaj tako, produkcija krama je, s tem se profit vleče, ne, kaj ti ne splača se delati, blaga, ki je trajno, ki se lahko vzdržuje, s tem se ne splača. Ni se splača ceneno kramo, šibar z maksimalno hitrostjo, ki te dela domačni stroj po roboti, s tem je 100 talentev brezposelnih vremenih v Sloveniji, nikoli ne bo manj kot 130 talentev brezposelnih, da se lahko nekakšne stranke obljubljajo, nekakšne profesionalne, ker ga ne bo, ker je ne mogoče, ker bo vedno več prekarcev, ne bo več polovičnega delovnega časa. Naprej, skratka, govorim o tem, da produkcija krame prinaša ogromni pretok energije skozi tehnosfero človeka. Mi samo pospešujemo pretok, da bomo pa bremzati. To sem govoril, da je trajnostni razvoj nemogoč. In kaj je posledica tega, da se entropija, kdo pozna pojem entropije iz fizike, ve, da se nam entropija blago podučuje, da s tem, da mi tehnosfero, ki mi držimo, da ne razpade skrb, nam biosfera leta propada. Ker preusmerjamo vse tako vek sebe. In ta udar biosfere, in tem pravimo naravna katastrofa. Primer. Smo imeli poplave, par mesecev suša. Pa spet poplave, pa spet suša. Kako je za to? Bodo ne so čist merili, kako je ga te vode preveš, kaj je trenutirali, kje je ta voda zdaj? In zdaj, ko so ga spet nepadne poplave, so prišli spet vohljači dobička, ker služijo na nesreči. In so zdaj prihajajo korake, ko se vidi reševalci poplav. In kaj delajo reševalci poplav? Poglejte, jaz sem spremljal na reki Vipavi, ki je uničena, totalno, ki je cela vipavska ljudina uničena, se je spremljila v popuščavo. Pejte, ne mnem pejar, dol skupnjeno poglede, kaj se dogaja. A pa v Savini, ne? Torej, začel se je tako, da to je ima reka poverje, ne, pa nekaj izvjeto, pa pritoki, pa nekaj vedno večja postaja, ne? So tle gor začeli regulirati lovnike, ker je bil tam en denar, zato kot študijo uporabili ta denar, ne? Se bala, ne? In so prišli stroji in so to ne regulirali. To je so spremenili v kanale. Kaj se zgodilo, da živ je voda prileti dol po to govora, nekaj se vse razvijeti. Evo ti stroji, še to regulirati. Spet je živ je, spet voda se razlije, spet še to regulirati. Tako so delali se vidim. Kako? Gajster je to, razhledljivo. Tudi, ja, isto, nisem pogledal, ja, seveda. In tako so, jaz sem to v Ipavi upriča, ne, in me so pa s pesticidi pobil vse doživljene prsti, ne prst iz prsti, ki bi lahko uspela najbolj obrodita pokrajina v Sloveniji, je nastala pol puščava in neče se lanski, pa pred lanskem uvijel, smo na pop snemali pa za nacionalko, prizore, kako je veter nosil pesek, do kamninske osnove, vse, torej, prizor iz Sahara. In da so li ubogi, ki nekaj na traktorji, ki so se za glavo držali, kva je zdaj do njih ne rada. In kaj se dovolj? Ne, gospode, so naprej regulirali. Meni tricu Oskar Kogojča, znani dizajner iz Birna, je rekel, umirno podirajo 200-letne hraste v reki Vipavi, ki so podarili 2000 starodavnih hrastov in jih prodali hrasti v Italijo. Da ni naredil kamit, tam ne, tako da je Vipava spodnjena v točni kanal. Naslednje leto je katastrofalna suša, v kojoj moj prijatelj biolog iz Ajdočne biologije uči, šel gledati, kaj je preživela v Vipavi, prej se videl tako 50 kilski son, to veste v Vipavi, ne. In najde ima samo pijavko mlado, v tistem mulju rekala pa 15 cm visoka. To je vidimo, da je cela pokrajina uničena. Življenje je uničeno, zakaj? Zato, da je nekdo zaslužil 5,8 milijona evrov, v tem primeru hidrotehnik, in potem se kreten v
okoljski minister, slika z direktorem na mostu, kako so oni rešili problem. Zato ne morate verjeti. Minister za okolje se je slikati za uničevalce, ki je mednarodna organizacija. To so problemi Slovenije. Pa ne znanje je to. Ne, služi se na račun sredščine, to so prevarjeni, so velike prevarjeni. Zdaj bo ste bili, kako se bo nadaljevala protimo glavna vloga, kako da vse reke v kanale se premedel, delali na sipe, so ste bili. Naš predicava bodarkata je že ima svoj doktorat, ki je nekaj, da je komplet hudinja uničena. Čudovita reka je uničena, spremenjena v kanale, vertika diva. In zdaj že Laško podvoda, da je podarka dalje že za Laškega prelepne. Skratka, tam so pa wellness center delali na prvi rečni terasi, kar bo še veselo. Tako da bo ljudjo kar z bazena preplavali v prvi glas. To je zame, pasne, to je zame polski kriminal. Na nesreči ljudi se služi. In se dela nesreče, in se spet služi, in se spet dela. Skratka vidimo, da je ta cirkul zbiti rozus, ta večni krok, kot špirala. Narost, ja, narost je dobro, da bo pok mali. Pa sam tako pa iz tega ven pride. Recimo, tam je človek, ki to razume, ker vidi, kaj se dogaja in sporoča. Kaj lahko naredimo? Ne, on sporoča pač na neke inštance, da se to dogaja. In kaj, te inštance ne bojo ukrepiti na noč. Tukaj je edina varianta in odpor državljanov v smislu civilne pobude. Samo to, uporaba medijev, uporaba pravnih sredstv. Pa se moramo povedati, da ta stvar deluje. Če odpravo, kje deluje v Sloveniji, imamo svoje teorije, vemo, kako se spravo dogaja, da je okoljski pravda, smo čisto vse dobili zdaj. Dobili, kada smo šli ven, za ljudi, ki videl, pač piše od pisma, pa pričajo na pomoč. Mi smo imeli, recimo, primer Save Novinke, ki sem hotel narediti elektrarno in pripravo o referendum in tako naprej, po koncertu, ki je organiziral. No, potem smo imeli probleme elektrarne na Muri, tudi rešeno, odprli smo prevenciji tar, odprte je Lafarš. Torej vidimo, da tudi po frekingu smo se zdaj ljubili vsi aktivisti iz teh skupin slovenskih skupaj v Ljubljano in smo naredili skupno mrežo, ne da se vsak zase bockal s temi barabami, ampak da bomo mislili, da si izmenjujemo znanja, mnenja, svetujemo, pomagamo in druga, tako da po sredi nastaja mreža. O, sredi normalno. In vam povedal sem primer, ko ste ga vedno ujeli, tudi lansko leto marca je, ko ste vedno po medijih ujeli, Brusel pripravil predlog direktive o privatizaciji vod. To sem jaz zvedel od Avstrijcev. Pa ste mi pojma nismo imeli, kaj se v Brusel dogaja. Avstrijski aktivisti, s katerimi smo povezali, sem poslal dokumente, upozoril, da so v Sloveniji, za božjo voljo, gledajte, pa se dogaja v Bruslu. Naših komunih poslancev, kajta šest imamo vrnih carajnarev, še bi tih korit, dobeni bo gofte povedal, da povedal, da ima se dogaja v Bruslu. In jaz sem pač novinarje obvestil, novinarji pa bomo se odprli v temo, da smo višli iz tega ven v državni svet in dobili tam 100% glas pokore, da sprejemo ustave, kjer bi napisali, in to zdaj je odprkal, da je v Sloveniji voda javno skupno dobro. Pred ustavo moramo napisati, da še nam bodo ukradili. Lejte, če lahko neko, kaj je ono pravilo že, fiskalno pravilo, kaj čez noč spremljajo, ne vem, če ga vem, da ni izumerte se koga, pa še voda, ki je prvo v našem interesu. Moram pa reči, da kad smo zbrali v 10. dnevi 14.000 podpisov podpore v Sloveniji na internetu. To je samo en klik. Zato vas drugič, gledajte klikant, no promedu še tisto sekundo rabite, da jim da sve. In tako smo mi zbrali 14.000, v celi Evropi pa pač na manjka 3 milijone, ker je bilo dovolj, da je Brusel umaknil predlog, da se niso upali. Ni bilo 2 meseca, evo, nova direktiva privatizacije semena. Še enkrat. Ampak tako smo se pa uštevili, kaj bi civilna družba listi Gripa,
So dobila ovdje, ki se meni sposad klika, ali je ono spet vami malo poskušal gospod. Mislim, tudi pri poskus privatizacije se meni uvrnim. Možda je to, pa se meni možda nekaj vedati, ne? To je za izjemne denarje. Kaj bi se rekla? Pa se meni pa moram vedati, kaj to zanima štorija. Leta 1980 je bil prvi poskus Brusla, da privatizira, da servisira korporacije, torej 1980 so uvedli sortne liste pa sortne certifikate in takrat jaz sem ti mali kmetije, ki so de semenarske, tudi so iz Francozi vodilni v Evropi, so imeli tisoče malih kmetij, ki so iz roga v rod vojili samo vse semena, ki to prodali. Cena za en patent je bila okrog 8 do 10 evrov. Mark takrat, kje je to mala kmetija, da je imela morda 25 sort, ki je imela to stoletja, in so imeli tarja, in s tem so isti denarno tarifo za registracijo so uničili, da 10 000 malih kmetij so imeli semenarske produkcije. Ne? In to so korporacije pokradle ta semena in jih patentirali pod svojim semenom. Dolo takrat. Potem pa minilo koliko let. To je 2014. Se pa nekaj zgodilo. Se pa namesto teh probavnih seminarskih kmetij so se v Evropi organizirale mreže zbiralcev starih semen. Recimo, vsaka večja država ima svojo mrežo, največja na svetu je ameriška Seed Savers Exchange, potem imajo Francozi ima veliko mrežo Kokopeli, potem imajo recimo Avstrijci ima veliko mrežo Nojnova Barka, Noah, ne? Se lahko pogledate na internetu. Mi smo morali bodo ustanovili varuhe semen. Da smo Avstrijci pomagali na svetu, ki imajo 10 prakse. Jaz sem tem mreže, so začeli rešvati stara semena, spet in si spet, da je tamo tem vrede rešili in nabrali. Evo, še enkrat udar, torej tak je tak. In takrat se v pohaš ponoviti. Zdaj je to, kako uničiti mreže in pokrsta semena, ki se jih mreže v svojih izbirkah imeli. Kaj ti mreže mi nasledajo tih semen prodajati, ampak to samo izmenujemo. Če bi en semen prodal, da se tožijo in korporacije so si pravo tako naštevali, da bote pozorni, ki bo zdaj tisa, pa tata in to, ne? Številka je noga. Torej vidimo, da ta poskus tudi ni uspel, kaj ti dvoje nabranih to podpisal, mrečko vam detrimer, ono je malo nekaj zavode, ampak zavode tudi bo se pomakneš. Tako da vidimo, da za evropski državljan, to so vam pripravljati, ni nastal kot politični projekt politikov, ampak je nastaj kot upornik. Torej, povezava preko meja v tem uporu proti korporacijam, tako da stajamo v evropski državljan. Torej, mi smo zdaj povezani preko Avstrijcev, z Bavarci, govorim naprej. Torej, ta krog se je torej civilna družba, ki se povezuje, mi pač računalnik upravljamo na ta način, da se komunikacija izpelje. Ne? In to je torej nismo tako švoh. Najbolj smo šibki, jaz se pravim, kada smo brezbrižni. Kada si rečemo, vsej se nas plača, hop, pač še mjeste, sam, pa kaj pa neke mega milijonarske korporacije se nas zbrišijo. Pa ni res. Sloga je moč, zato smo imeli obrah. Sodelovanje je moč, uporabi tehnologije je moč. Zdaj, ko samo oni uporabijo tehnologije, da nam prisluškujejo, pa nas bohljajo, pa skenirajo. Gdje bo še mi uporabijo tehnologije, da bomo kontra tehnologije. Isto pravim, da tudi govorimo o potrošništvu, ne? Vsi imamo tam petošene, ampak če se 500 tamnih slovencev odloči, da ne bodo kupovali nekaj v enih trgovinah, da me jih už tako je, da ni pa prodajo spredmer, kaj ti hoče zaslužiti. Res je. Logično, če bomo pa vsi hodili na akcije pa aukcije, ne, kako plačam vlado vištri, ne, in po vseh poskljamo in vse bo nekakšno, pa barvito, pa zdravilno, pa bla, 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 potem imamo pač glupi potrošniki in ne se bojo zaznaca delati. Tipično, ne? Slog je moč. Zato je najbolj nevarno lažno upanje. Da bo kdorkoli, karkoli namesto nas storil nišče, ne bo storil nič. Niti politika, niti nova stranka, niti novi voditelji,
nič, če ne bomo sami spremenili. In Slovenija nove nastaja od skoraj, kako veste, zelo dobro nastaja in ga ni v medijih, ker ti mediji tega ne objavljajo, ker ne smejo objavljati, pa mreže nastajajo, da se ne podozujejo. Delo, glede samo oskrbe, moram povedati, da celotni vrtini se povezili od medije šole, da oskrbo skolnih vrtcev lokalno hrano. Vse občine okrog Šentjurja se dogaja, sodeloval sem pri sedmih občinah Gornje Gorenjske regije, od Bleda, Bohinja, Kranjske Gore, Žaromce, Jesenic, ker so se tudi kmeti organizirali za oskrbo šol pa vrtcev, kajti to, da otroci si nalijajo jedo iz Parske nižine, ki je najbolj zastrupljen del Evrope, največji kriminal. Jaz sem gospodom v facu dogovoril, da vas ni sram, da lahko spite, da ste otroke zastrupljeni. Kajti danes si ljubitelj narašča, veliko krivija, nekotnega lepo med tamalimi, 4, 5, 6 let stari in si ljubitelj narašča diabetes. Daj mu otrok diabetes pa 6 leti. To je bilo izjemno primer za učbenih patologije. Nas je trend narašča. Torej vidimo, da nekateri služijo na račun zastrupljeno otrok. To je tako moralni imperativ, da lahko vsakemu facu povemo, da bude spoka, pa da skiri. In kako se ta spoj pogovarjanih politikov, pravnikov ujema, bom povedal primer, ko smo ugotovili pri sklopih, pri prehrani, kako so eliminirali naše kmete ven iz oskrbe šol pa vrtcev. Kajti sklopi so bili narejeni, tako da je mogo kmeta pa zalogar se v sklop ponuditi. V sklopu pa tako, da sta imela krambir pa anas v enem sklopu, banano pa jamo pa v drugem sklopu, pa papajo pa, ne vem, kruško tretje. Torej vsakem sklopu je tropski sadež, da kmet ni mogo ponuditi in s tem smo vsi odpadli. In smo prišli na otak predpričevalci, ki danes obladujejo zbrati 140 tam, to zelenarje posadijo vsak tem. In večina tega pa kraja iz Karpatske nižine, ki je največja, največja kontaminacija v Evropi. Mi smo v Mariboru delali analize, so dobili točno tako podatek, kot ga zdaj so objavili v stopni kontaminaciji sadnega zelenarja v EU-ju, 58 celih do Šentjurja, ki se stopljene. To mi jemo, da se veselimo in delivamo. In delimo z otroki in si bomo nasmejani, pa imam pa na fitness, pa ustanarji, pa... Zdaj, če gorenjski kmet pa delajo svoj kontinent v Ljubljano, a ne? Pa bo vprašal za tvojega, če ga imaš kaj znam, da bo videl, da on ti... Zdaj, še pricam. No, povedo drug primer, da si bil, sem nekaj eno skupino malo pelov na ogled, divije bave, gore, ki so na tipijskimi hribi, ko sem najbolj piščal, ne, za kasko. In smo bili ženi, ko smo šli kaj eno malo trgodinca, fukodnih zapit, v krog, pa v celi, ta planota, ko ne, še prije, ne, še prije planota, je bilo na desetine kmetov, ko so krampir pogarali, ne, in smo prišli v trgodino, smo videli, da so tam gajnice krampira, smo je, o, fino, končno, zlom pobera, vi pa že prodajate, ne, se to pa ga pravo, neka ne metak na kjer je z Izraela. Na ševrilski planoti, 14 km od Indice gor, v Ribih, izraelski krampir. Vse to moram da reči. Mi smo nekaj pozabili. Mi smo lahko kot potrošnik rekli, vse to pa res pocena. Kje finta le? Prvo so izvozne stimulacije države. Te primer v Izraelu. Izraelska država da izvozne subvencije, da tak krampir pride v Slovenijo. Potem drug dan primakne. Korporacija, ta njena mreža, in tri dna pa sama veliga v tej državi. Torej imamo tri motive, kako se cena pokriva, da je tako najnižja. Potem mi padamo na finto in drgimo iz krpje kubec za koliko cena želeli. Za petak prija. In jasno, v tej konkurenci, da škmet nima šans, ker so kmetije male, da so parcelirne in tako naprej, ampak kje keč temo? Keč tega je to, da to traja 7-80 let, dokaj ni uničena domača produkcija. Ko je uničena, se prej bo rušili, ker ti ne stavljajo uničenih kmeti. Potem še evo, gospode, vsi skupaj lahko ceno skupaj. E, pa skupaj tam. Nimaš lastne produkcije, dobiš pa ta pravo ceno na konc. Potem se začne pa koliti. Sam, kaj narez? Pa zelena trgata, pa kvote. Se
medicino. Ja. No in tako dalje, ne. Torej, vidno, ti mehanizmi so zelo... No in jaz sem primarj, ko smo res prvi štart za pilot projekt samo strbe, v teznem, ne, so bili gospode politični vrt, meč uno gledali, skakaj se toga ni kultura, ne, ker je peka, tudi kmetijstvo, kakšna kultura je to. In sem tem gospodom rekel, da je prvi če vse, gre za kulturo, so bivanja človeka in rastlinstvo s tisočletji. Gre za kulturo kultivacije, torej kultivacija rastlin način obdelave, ko so kulturne rastline. Gre za kulturo starih tradicionalnih zmeritek semene, gre za kulturo prehranjevanja, gre za recept, gre za kulturo vedenja pri mizi, ne? Gre za kulturno krajino, ki jo imamo tako, to smo napotekali, ali imamo pa hamburger po krajinu. Tudi nas delajo zdaj, da imamo do vzorja kluzo, pa ga nekaj spremenijo kanale otočne. Pa na mesto tisoč svedov imamo en sam cvet kluz. Tudi hamburger po krajinu. V takih pokrajini imamo skus suše, pa skus poplave, kjer pa še zidajo na rečnih terasah, ne bi smeli zidati, ker so hidrološko stroko uničili, ker imamo teča za kapital. To pa zdaj na točki uničenja gozdarska stroka. Zato je gospod Hajder rekel, da v Sloveniji pa ne bo lesne industrije. Leta 1991, ko smo se osamosvajali, je pogoj Avstrijcev, da uničimo lesno industrijo, da smo dobiti soglasje, tesna rajka. In nekaj, kaj je rekel, mi bomo žage premaknili do meje, mi boste pa industrijo ukinili. In kaj se dogaja, zdaj mi se dvažamo hlode v tesna rajka. Oni pa čuvajo svojega zdove kot punčka svojega očesa. To je kolonizacija Slovenije. Jaz sem sam nekaj elementov, ki je kolonizacija gledal, in temu se tako gremo samo za sodelovanje. Mislim, da smo ali, kumač, ne. Zdaj imate nekaj vprašanja. Tle bi, moram kot samo založen, ker jaz naklavno za knjigo predvila, pa zaradala, ne. Nekaj zvodom na samo 460 strani na petega vprašanja. Zdaj se nekaj, ja rečem. Jaz bi vprašala, kako je v Sloveniji jasno regulirano gensko spremenjeno? V redu. Bomo tako podelažen. Mi smo to zapletili, takrat smo imeli še civilna druga vstop v parlament, zdaj smo skoraj varnostniki, ne moramo opreč, zdaj imamo nove demokracije. Takrat smo še bomo medali, smo to zapletili. Zakonodajo, da so oni izgovorili zagovorniki in so prišli sej dol. To je zakon za varnost. To kompliciran postop, da je že Bog. GSO hrana prihaja na markete hrana. To je minimum, gdje smo predeljih. Ne se men, ne drnjiva in ne mogoče spustiti. Prihaja pa gensko spremljena hrana po predeljena, v glavnem soja, kar je smo imen izdelkov, bodi pozorni. Kako je pa s koruza? Tudi koruzni izdelki morate paziti, soja morate paziti, olja. Torej imamo transgena olja iz olje repce, lahko zunji, ne? Torej vidimo, če jeste na oljko, na oljčno olje pa na bučenje morate kaliti. Torej soja pa 90% vsega, kar je soja, je GSO. S tem, da če pa piše, da je itak morate mora biti soja fermentirana, to veste, ne? Ne fermentirana ni za jest, ker je izgleda estrogene hormone in zaživljajo plodnost. Pogumine bi pa zabavali. Drugače pa povem pa je što so postovanda ražal. Ko je bil v igri, jaz sem sodeloval v teh prejemah, te zakonodaje prvi, drugi in tretji, ko se je drug zakon sprejemal, predlog drugega zakona DSO, da bote mogli verjeti, kaj so napisali te zbrojenci nov. Predlog zakona, ki je že bil na parlamentarni komisiji, in smo vsa še mi imeli pripombe. Dobesedno citiram. Če transgeni organizem zaradi napake ali pa nesreče v laboratoriju pobegne ven, eto, što ti se upravniški. Potem mora odgovorni šef laboratorija v roku 30 dni obvestiti pismeno državni organ. 30 dni. Ki prouči problem. Zdaj pa veliki finale. In po potrebi
aktivira posebno gasilsko enoto. To se je nekaj pisalo v prilogu zakona. Ne bi smo mogli verjeti. Vsi pisali, da bi vam povede ena sama bakterija. Vi ste 20 minut in pol, vsake 20 minut imate podvojeno število, torej v roku 30 dni bi on pisal prijavo, da je umna bakterija mu šla, bi bilo že tu Evrope mrtve. Ampak on bi še vedno pisal prijavo, da je nekaj ušlo. Zdaj, take kretenizme imate vi, ki pišejo zakone, neki pravniki, ki pojma nimajo o sebini. Še primer, ker je bil zakon o vodah, recimo, smo imeli tudi spravo, je v preambuli pisalo, recimo, tudi predlog zakona, kaj je rečno, kaj je rekel se tudi, neka rečno telo, torej je struga, pa bregovi, neka pa voda, pa broda, ne? Te pojmi, ne, je bil v preambuli, ne, in tam sem mislim dodal, da ni temeljnih elementov reke, torej ni noter stransko pravo, pa mrtvic, pa lok, pa logo, pa tako naprej, ki se deli rečne ekosistema, ko smo načili v tega, neko delega gosta. In sem jaz tudi rekel pravniku, da nas pravim, da zakaj pa noter ni loke? Recimo, ne, je rekel, zakaj pa mogla biti škofje loka? Tako ne imamo. Mleko. Piše gor, vidijo sojeno mleko, a je lahko to mleko gensko spremenjeno? Ne, pravno ne. Bomo povedali drug primer, ko bo učen za vse. Enkrat ena dama reče, ja, mi pa zdaj jemo samo ananas pa banane, ki prihajajo iz biofarme s Kostarike. Ja, super. Samo tiste banane pa ananas je bio do meje. Te se pa to odgovor nalavijo, sender, pa se pa to pošpica s fungicidi, pa desekticidi, ne, ne povede transport. In da ne bi zgnilo, in veste, da se banane v šopi dobro, banane niso konfekcionirane v gajnicah, ampak to se celi šopi na matan, in to se polije s fungicidi, pa kratino so vgljivice, petrovsko, ne, in lahko so tudi insekti, ne, konc koncev vsi smo dobili repar, amelovno v bananah, kako so pošli no skriti živi, pa kako se. Zato je dobro pubati se, ne, ko se vse pobije. In potem imamo, tam na gajnici piše, da je to bio banan. Vedete, to so to, ali pa recimo agrumi, ne, pomaranče, limone, je lahko bio pridelava, vse dolgo je to na kontejner, je to poškropljeno, konzervirano. Moje sami primer, smo delali teste na biologiji in profesor Stušek, ki je tudi profesor za živalsko animalno fiziologijo, pa docent novina smo delali nekaj eksperimente z vodnim volkom. In je Stušek, aj nekaj, da sem pa jaz bio pomaranče. Super, ne? In me je osmel akvarije, da si ditaške z vodnim volkom, in on je lupil pomarančo, in me je za nokt velik košček, ne boste vrejeli, padel v akvariju. V dveh, treh minutah se je vse pa ne bolj vrlo. Kole velik košek, pomaranče, lupine, ne? Torej, koncentracija bo ravno fosfornih insekticidov, s katerimi pršijo limone pa pomaranče po površini, ne? Zato bi mogel, če jeste tak stari, kot bi je mogel z rukavica mogel lupiti, ne? Vse pa notri je v redu. Ta lupina, bohko mali, ta srbeča s kožo. In za otrok, da se otroci igrajo s pomarančkami, da so tako lepe, da so kasolnički mali, super, ampak vedete, tako da je. V Americi so delali, analizne so ugotovali, da je tukaj med 8 pa 9 milijonov mladih Američanov, ki stvari po 27 let, pa že težave zaradi zastupljena, subkliničnega zastupljena možnava. Torej, prva zgodba, ki nastaja pri malih otrocih, je hiperaktivnost. Dokazano zaradi kontaminacije z postanki neurotoksinov, torej insekticidov v hrani. Lepo sposem škandali, da pol otroku daje pomirjeva. Kot je bil prozak v Ameriki na celem Norhaus,
ko so vodili pravo epidemijo hiperaktivnosti pri malih, se je začel dejati prozaka pomirjevala. Ampak to spremeni osebnost otroka. To so aktivne droge, ki možgane spremenijo, pa se to ni da ni za srd. Torej, pri nas je do tega ni zašlo masovno, so li pa tudi neki, neke intence, da se začne otroka daje pomirjevala. Ne? To ni da so hiperaktivni. Tako da to, veste, hindujsko pravilo pravi si, kar ješ. Naj bo hrana tvoje zdravilo, je rekel Hipokrat. To se je treba zapomniti. Pa še tisto, kar je velika modrost naših babic, pa vam še nismo rekli. Najboljša hrana je tista, ki se najhitreje pokvari. Zato. Zakaj? Zakaj dodajamo za danes, ko se bili zadnje, ko se bili zadnje, 1200 različnih EOV v evropskih hrani? Ne zaradi nas. Zato je ta hrana čim bolizira, predvsem, da je čim del časa obstojna, da ne konc le en pridete tukaj trapo za to kup. To vam kupe. Torej, trajnost je podaljšana zaradi trgovcev, ne zaradi nas. Ne? To je en od kriterijev, je v bistvu to, da zdaj normalno zelo odkrivajo, recimo, nutricisti po svetu, bi mogli polovico vseh vse hrane z maščob. To je človek od nekaj, ne? Ne pa ne je maščoba razlog, da smo mi debeli. Sploh ni res. Razlog je bilo, da so veliko višji hidrati, je pa maščoba. In maščoba je tudi manj poješ, kar je polovično pomočna, in si tudi vam tudi rešer, ki si skozi lačen. Zato pa je celo znak, da vse. To je razvinske in ivarske maščobe, polovica, edini, kar bi mogli biti kvalitetni, ne? Zdaj, ta sraj, ne, seveda, možete vedeti, da v maščobah je proces poteka, proces biomagnifikacije, biro akumulacije, ne? Jaz velikrat povem, ker to so pač poglavja toksikologije, ne? Praktičen primer iz prakse, jaz kar v ribarni so imate dilemo, v sardelja ali ostriča ali tun, ok, imamo tako. Pa veste, da tuna se hrana z ostriči, ostriči se hrana z sardelami. In če veste, osnovni je toksikološki aksijom, ki govori, da vsak člen kakranske verige 10-krat več strukov ima, ne? Med, da ima, če ima sardela enoto, ima tale šnjur ali pa oslič 10 enot, tu ima pa 100-krat več strukov enoto teže, pa fertik. In ko boste vedeli, da je ta zakon prekranske verige, boste zabirali bolj varno hrano. Torej, boste vedeli, da je najbolj zdrava jedla sardelca. Torej, poživa je in je nizko na prehranske verigi. To so najbolj tvegane vne plenilske velike, recimo orada, to pa jih smo plačamo, če je odgovorno skupaj, ne? Ali brancinja pa to. To so plenilci, to so velike ribe, ki... Zobatci. Zobatci, morski psi, recimo, ne? List je tudi plenilc, pa ste, ne? Torej, vidimo, da plenilci so više na prehranske verigi, ampak se pa tako večuje, ne? To so osnove take praktične psihologije, ki jo hormonski motilci, na njave zamočani s tem tega sveta. Mi smo, to je naša skupina, že četvrto suhi krami zala, so se razumijo, da imate nekaj iz teh dni, ne? Prva, druga, treta, četvrto suhi krav. Pred njih je bil vsega v Pančiška, so v Strasburu. Jaz sem biologijo pa medicino pač obdelal. No in treta krava se zdaj prevaja ki je pod naslovom razvoji za zasuno, ne? Takih hormonci, hormonski motivici, ki dobijo mali dobro. Transgeneracijsko, z mame na plod. Ko mati nosi otroka. Jaz sem zdaj napisal v preventivi, v te reviji, ki jaz naredaja, pa ne vem, pomagajo, da bi sam svoje, ne, to že, da ne bi sam pomagaj sam. Ravno v preventivi pri biolognih ženskah, kaj mora plazati, da ne bodo zastrupljene, da ne bodo to terminirale svoje otroka, ne, ki se bodo bili. Tle so fantje prizadeti, ker to je estrogen udar, ki ne samo da prizadane moškost, torej sekundarne spolne moške znake, ta status, to znamo, moško postavo tipično, poraščenost, glas, tudi vedenske odloce, gre za to, da ne poteka maskularizacija možganov, ki je tudi biološko, in potem dobimo ven mamone, mamine sinčke, predvidno tudi tudi štazni, se kar pa mamice, tudi so doživi. Tako da to pa mamici, da zaneguje, da hrani, da velika. Ne zanimajo ga ženske potrovska familija. Zdaj, pa mamici je bil celo življenje. Znam se bil en primer, sta šla kar mama in sin
Hrvatska v dom za ostarele. Ne bi radi. Bude pozorni na vedenje, na vedenjsko vzorce, kajti ta niz, ki deluje, gre od Narcisa, jaz sem pojem Mamone nastal v Italiji, ko smo imeli na prvi napivi serijo, da jih imam njih sinčkov, ampak to so žrtve, pomankere, moške, kako pa ste. Ta niz je sicer preko Narcisov, Narcisov imamo v politiki, zelo, zelo visoko. Potem od Narcisov se zadeva malo premakne, v smislu psihopatov. Na koncu bi bilo še enega vezga prizika, kaj pa psihopat. To so motene osebnosti, ki imajo razstrojen, to je za psihijatrične probleme, pa se to, zdaj res vam vzpustili, to nisem tudi, sem zelo zabavljen. Tako so več psihijatri delali profil, zaposlenih v Wall Streetu so ugotovili, da je vsaj tretjina vseh psihopatov in ti nam vode svetovne finance. In to se ne vleka med bankirje pa med politiko, da se boha je druza. Jaz mislim, da bi se mogel vsa testirati hormone, ki ne gre v volitve. Smo povijal, kot ima testosterona. A vas tako vprašam, koliko pa imate možnost tako je predstaviti v parlamentu? Ne, smo že vas nekaj povedali. Zdaj smo imeli, včera je bajnjo razrata, ja. Ja, lanke so nas imena, ampak to je bilo državno svetu, sem tam se ponavad, pa poslanci ne upajo prideti, sam je 3, 4 ponavad, na tigr pobrišajo. No ja, prej bilo tega več, ne, smo imeli, da je prišel Open Parlament, ta inštitucija, da je tole predvsem kako Drnovška, ne, moram reči, takrat je bila še manj demokracije, na tem smislu, ko so bili pomembni zakoni, so nas poklicali, če pridemo zraven. Zdaj tudi lahko pridem, samo jaz samo zdaj gledal, zdaj ne vedeti parlamenta, vsak dan tam moram preživeti. Če je dokšen pomembno zakon, pa gremo, ne, moram pa povedati eden primer, ki je bil, prej ko smo vprašali za gensko tehnologijo, ne, da smo zakomplicirali to, da gojem gromovni, kot ene stranke, ne, ki se bila in s prijateljem, z tem mikrobiologom sem bila jedan pivu Trnovnik, to smo malo debatirala, ko se dok nisem videla, bi je tako v hormonih parlamentarni, takrat je bolj opozicija. Mi vedno kritiziramo normalno glas, oblast. In on runda nekaj, ki je raupije tam, sem skrza sus speri, kao kako mi dobro kritiziramo oblast. Naslednji mandat so bili oni oblast. Smo pa mi živce bili, dobro ni, nekaj spod, ki je bil zakon o pesticidi, takrat, da so se prostili prodajo za vrtičkarje, da spomne ptice zvode, ki je dva. In pa zgubil živce, da je, zato mi je tako reklamo naredil, to je velik nekrat tri programne scenarije, ko prenašal direktno, je pa zgubil živce, ki ni vedel, da je kamere laufajo. In pa rekel meni, da sem tukaj nevarno, kot islamski fundamentalist, kot to samo Bin Laden. Ja, pa rekel, da bi mogel meni preprečati vsak nastop pred kamerom mikrofonom, ampak to je bilo direktno prenosno. To je, jaz en mesec nisem šel po Ljubljano, ker je ne mogoče, vsake 10 minut me je roko dal. Tako da, evo, ne, pa malo reklamirja, ampak požel je točno perversi, ne, torej, če jim vrit gledaš potem, in tako, da si kratko je lepa, vsako primero, ne. Tako da, svoboda je ena, ne, ste bili nekaj prostora, ne, ne svobodno. Lahko še kaj vprašam. Koliko je torej slovenska krma za živali, v tej krmi so hormoni? Ja. Kako to dotle nam morate neč narediti, da ne bi hormonu dajal na otrok? Gledajte, vi se tako ležite krasno, ampak se sami se ležite. Meso, ki ga kupimo v trgovini, je bez
prežet s hormoni. A res ne? Aha, to se nima, kdo pa tukaj le ne kupuje? Jaz sem ena redkih, ker sem vegetarijanc. Ampak povejte, koliko sami srce režite. In kako to, da ne morate to preprečiti, da bi hormone, da je to krma? Bo pojasno, zakaj je nekaj gospodin bolje. Prvič, ki so prej omenil antibiotike, nekih Američani lahko dodajajo za debeljene živali, v Evropi se pa se prenevedajo, pa jih ne smemo dodajati kot za debeljene, lahko pa bi dodajamo preventivno pa jih. To so pravne prevare. Bo bil meni primer v živo, da imam zelo skoži stik, že nekaj cajta, a ono pokoši. In torej, lansko spomnat mi pošla fotografije, mož ni dovolj knjiča kurenka naredil in je ona dala kurek, ker sta škrata od hrvnjenega. Ker je baliran hrvnjenik, kartona sta škrata, odnote pa je plastična izolacija iz polisterina. In kaj se je dovolj, kurek so začele čudne jajca nesti. Orjaške velikosti, so dvemi trimerov enaki, ali pa jajca s čisto mahko lupina. Kot membrana. In ona me je te fotke pošle in sem tako vprašal, sem videl, da je ti skurom karjen iz škarte, sem imel notarje plastika, sem imel tole kure, ali to, kaj kure kao se, ali je treba tako rade, lujeva tisto. In smo iz tredi. Se to not je aditiv, so ga moski motivci in kokoš je motena, reproduktivno in taka defektna jajska nosi. Potem je možaka končno kurom naredil en mož, ki so kure presedil, in če se ne spravi, jajca so normalni. Sve je super. Kura se je sečitala, ne? Ni od tega, kot je sam... Ni po mesta nazaj, evo spet nojeva jajca. Ona pošte fotke, pravi kure spet orjaška jajca. Se dodele mora pa detektivsko akcijo, da mora pa še rok polmesa, ne? Se ne zdajte jim prijem, s ti hrana pa kaja. Ti kure so pa tako. In ona je bila pripričana, ki šla prevera, ki ljubi žit. V zadrugi je bila pripričana, da vidi slovenska žita. V zadrugi je bila, da je prihaja pa iz uvoza. Aha. Ona je pa zita, da je domači žitace. Pa sem pa rekel, te pa je gledala prijateljica, ki je soseda ima tudi kokoši, sem rekel, preverite, ali ona ima tudi nekaj kure taka jajca. In je prišla vprašati in je rekel, da je pošla ok, sem skupaj žitu, da je ona pa pri naših kmetih kupuje. Je bila vidno, ne? Torej, je v obloženi žitih so ostanki pesticidov, ki ima značaj hormonskih motilcev. In kokoši imajo motne v reprodukciji. Človeku se ravno tako dogaja. Kaj se dogaja živali, se dogaja ljudem. Sam nekaj del ravno, ampak to niso akutne zastrupite. Bote pozorni, to so gre za kronično izpostavljenost nekaj let. Za prej govoril o otroci, ki imajo hipermotoriko, zato, ker so leta in leta izpostavljeni že kot mrčkeni, stari že leta, imajo oni že kontakt z neurotoksini in poškodujejo više možganske centre. Ne povratno, ker ni reparatornih mekanizmov, ko to poprav. O tem govorim, še premetila. Bo pa nekdo rekel, od inštitucij, vse se varno, vse pod kontrolom. Lepo kontrolom. To povem vas, da veste, sem prej govoril vam o dileme v dilemu ribanici. Imate v vodi 0,1 mikrogram na litr. To je da dopušta 0,5 stupa. Evropska direktiva, kot je pravi. Zdaj pa zelo vjeti, kaj se prehranski deliki ribanji. V te vodi plava fitoplankton. Imate faktor 10, imate nekaj roko. Zelo plankton, vaški plankton se hrani, da z rastlinskim planktonom imate 10 roko. Mali raksi, ki se hranijo s tem planktonom, imajo strojno, male ribice, ki jejo planktonske rake, imajo 1000 enot, srednje velike ribe 10 tavn, velike ribe 100 tavn, ki je homo sapiens milijon. Kdo meri doze zrkanske ribiče? Oni merijo vod, prečo vod in vse odmeri. 0,1 je dopustna doza. To se nele ponavljamo bili krajni. So če še enkrat meri 5 cv v prihodi. Se lanski študija medali in sem naravno objavil rezultate študij, ki so bili spet skriti pred javnostjo.
smo županja Semiča med vsaj takve dogodki, smo ki je bila zgrožena, ker ni bila pojma, pa se dogaja v njeni občini, ki je županja. Jaz sem bodo pismo mladega para, ki sta pa ne to. Kaj so spustali? Tudi da morajo, da morajo že spokojno zabiti, ker je... Kaj so spustali tam? PCB. PCB. Kaj je to? Polje, polje, bifenili, to je bila iskra Semič. Kancerogen, hormonski motilc, najdajkaših znanih strupov, poleg dioksinov, preventiva ne kot plastike, kajti vsak tebi plastike imate dioksine, no. So dioksini gredo v prehansko verigo in ne zginejo ven. Te strupi so v živih organizmih, njih v vodi ali pa v prsti, ali vzimajte, toliko mladi kumi se znajo. Potem gremo skozi prehransko verigo, kjer je milijonkrat iz koncentracije. Če to, kar se ena mamica, se nosi otroka, bo skvali jedno otroko v pesmi. Razvojna anomalija od kasedova, ne trudnost, pa pa kasneje dobil raka. So resne stvari. To prej je bilo lahko bote. To je malo, to nič kot malo da veče. Jaz nisem da tega strašim, ali da to ne povem, kaj je pa nič res. Zato kaži, ko mi pišem, da vam treba iskati podatko, da imate napisno. Tako da vas je potem, ako je to prebrato, poštiva za me. Ne, me se zanima, koliko je v Sloveniji fajn biti porniški glede tega cepljena za otroka? Koliko se je? Koliko? Ja, pri cepljenju je, tukaj je neka revolucija, vlak je tiha, ne? Torej, nekaj se je zgodilo, jaz sem prej imel ptičo pa prašičo gripo, ne? Prašičji gripe se je prvič v zgodovini Evrope zgodilo, so korporacije dosegle pri politiki, da je sestava cepil poslovna skrivnost. To je bistvo. Zakaj je poslovna skrivnost? Tukaj v prvi iraški vojni, prvi američki, prvi pa angliški vojaki, vojaki cepili kombinirano cepivo, in so potem 5-6 let po vojni začeli obolevati, ko umira za nevo degenerativnim obolenjem, oziroma nekim čudnim obolenjem, za katere so potem ugotovili, da so bile analize delali, torej, da je bil zadnji vzrok shvaljen adjuvantski v danem cepivu. Adjuvant se dodaja za to, da ojačajo imunski odgovor, torej se več proti teles razvije. Za meni je to, ker pa nihče ni testiral od negativnih učinkov, shvaljena, so ti vojaki kasirali v ta sraj, nekaj so imeli in to bi umrl, in so mi potem šlo do class action, da pravijo vedeti, torej za skupinske tožbe, mam pa, žen pa, sestra pa, teh vdov, ja, tako naprej. In je večna vojska vedno nekaj 100 milijonov dolarjev odškodnin mora plačati. Posledica tega je, da je skvalen prepovedan v Angliji pa Ameriki. In ko so naši, vidite si, prepadali cepiva sem, smo mi vzeli, preverili, da je v teh cepivih shvaljen. In takrat je bil minister za zdravje Miklavčič. Mi smo razkrili, da je v teh cepivih shvaljen in da podsledujemo do sredi, da je cepil. In takrat je po cilji Evrope prišlo do velike reakcije. Mislim, da je zdaj spomnite, da je bila poljska ministrica za zdravje, ki je prišla pred kamere in je rekla, da je vmes minister za zdravje, da boste nobenega Polaka cepili s temi cepivi. In nekaj je bil cel vihar, ki se je hotel od SAUT, kandidatstvene korporacije, in tam to si razširil tako, da so v tem korporacije dosegli, da se stava cepil po sovrovski most. Zdaj pa vaš odgovor. Vsaka mama, ki je rekla, se je odločila, da ne bo dala otroka cepiti, če reče, takole imam mir. Če je sestava cepil poslovna skrivnost, moj otrok ni poskusna mrš, v katerem bodo delali nekaj poskusne. Ko boste vi meni povedali, kaj je na cepilu, se bom pa jaz odločila, ali bom dala otroka cepiti, ali ga ne bom dala cepiti. Ima, ki ima me mir. Ker ti itak sestave cepiva ne more, da se je razkritke poslovna skrivnost. Premeš, nekaj s kontra, udarom in zatrobiramo gofra. Jaz sem dovolen to pisne ljudma, so gledali tri diske, ki so pa različni v Sloveniji, niko so tenako, nekaj imajo manjši smer, pred, da vas je pred predstavljenim, nekaj imajo povrn težave. Tako da,
Tista, ki pa rekla, da je sestava cepil pač, moj otrok ne bo, da ne bo ste eksperimenta delali. To je moj otrok, jaz sem tam odgovarjam, kako bojo gospode prijel sestavo, da bi jaz pitla, zakaj je to tajnost? Če se bomo baš v otroku te zgodi, vi ne morate korporacijo tudi. Ker imate dokaza. Vi mora, morate pa na sodišče navest, moj otrok ima poškodbe, recimo neurodegenerativne, kako je pa celo umrl, zaradi te in te sestavine v cepivu, vi pa ne veste, kva je noč. Ker je poslovna skrivnost, imam to sodišče završeno. To so vsi ljudje. So neizložljivi, kajti v njih nekaj 100 milijonov ameriških dolarjev zaradi skvalera, kot odškodnino je predpredavljeno od tega. To je škandal, to zgodba, da poznate, kako bo kaj je bilo. Ja, ampak ni to stvar, ki se je izrodila, nekaj cepljenje v bistvu civilizacijske prebuditev v osnovu. Spinjam. Ampak kako lahko pa pol sploh odreagiramo? Nekaj, zgodilo... Ja, jaz bi izbil generalno nekaj, torej mi smo se odrekali, jaz sem prej rekel, da je medicina zgubila svojega dolga, ker je incestovino držim v kleščah farmacija. Ne? Zato medicina rabi našo družbeno pomoč, da se osamospi. Druga stvar je, da koncept je bilo nebolano. Ne? Gledajte primer, kako se neki delajo probleme, ki sploh niso problemi, kako se pa neki veliki problemi utišajo. A kaj je bilo z novim hranom? Ha? Se spomnite kaj? Do 5 smo šteli, pa so pa nekaj šteli nove hrane. V Sloveniji. Kaj nekaj nema več problema? Ampak jaz sem v Kopru, moram povedati, na pumpi, ki je eno žak, ki je držalo z avtom, da je če ga pijem, da je z Maribora doma, se mi do Ljubljane grem, ok, in je na zlično pokojen zdravnik, psihiatr. In je rekel, vse pa tiste, ki pa nas zbolijo, za noje skrvojcime, da bo obolezdijo, torej za bolezno na literal, strpamo v norišnice pod diagnozo Parkinsonova. Lažna diagnoza, zakrili so problem prionov pravih bolezni. In je rekel, smo ga kar se kakšne patološke sekcije dele, in ja, prve tri umrle smo secirali, torej patologija je, mi smo najdeli ementale možgane, ne? To se popularno reče, torej možgane, ki imajo stupne, tipičen znak za nove skrojce, da ima bolezen, in smo videli, da se to smo pri brez sekcij samo enostavno zdražno diagnozo na pomeni. Da smo utišali problem. In zdaj pa odgovor na vas, iz bovinega seruma je tudi osnova za cepivo. In na tem bovinskem govenem serumu pa tudi lahko otorim prione in potem speče viruse. Ne? To je problem. Tega prej ni bilo pred 40-timi, 30-timi leti. Tako. Ker tudi način je bil drugačen. Ni bilo adjuvansa, bil je v bistvu vse en virus, ne? Zdaj pa za zelo te agresivne stvari in adjuvanse in to je poslovna skrivnosti, čim vas te je poslovna skrivnosti sumljivo, torej vi prevzemate popolno odgovornost na se, nihče ne odgovarja za nič. Zdaj, ki so srce, so srkošpice pojavljali. To je ti mišla, kakšna panika delja, brez smisla. To se mi utrovali, da se zelo manjka, da smo imeli ušpice. To nas je pora zelo manjka, da smo imeli ušpice. To se zelo pomembno. Pa smo vsi v poru problemi. Skratka, hočem reči o vode pozornije, ampak če vjerite, da je tukaj zdaj, primer recimo meningitisa, pa klopu pa to, ne? Vsak let zagonja mašinerijo cepljenja, ne? Pa se klopov meningitis je čist enaka incidenca kot pred 100 leti. Znači ga ni več. In veste, kje je največ klopov? V mestnih parkih. Ne v gozu, v mestnih parkih. Puški. Puške vozijo in puški so potrebovoči zbirali klopom in potem ga peleš v gost, se klopi prepopajo, ga peleš na sedmano parko, da pa popadajo.
znamo, ne, in smo delali analizo, da je največ kontaminiranih tropov v mestnih parkih. Ok, pa daš potro, pa mestni park bo navarno. V gostu je pa nevarno. Kaj imate v gostu? To je ljub, njeni litis, stekle lisice. Potem imate garevi lisice, potem imate mišno mrzlico, potem imate medvede, potem imate volke, potem imate lise, kače, dve to vse. Vse to reči, da je bilo drugo metograma. Kašemo drobno gost, lepo smo drobno metograma, in more tipsa stigace. Ja, dok se nisem videl, skoraj ne prosim poznal več. A si videl? Sem prej bolj bakterija, še što smo vek, sem delal analizo, kje je največ bakterij v stanovanju. In so imeli takle tes, mislim, da je bilo 180 ljudi v Angliji, prostovoljcev, ki so mi rekli takole. En mesec dni se sali za prah, te pravi edino indikale, ki je dovoljena, pa vršno pravi postupke. Pa se sali. In po enem mesecu so prišli mikrobiologi in imeli vzorčenje delati, ne? In so ugotovili, da je tam za robom skretne školke, ki je bila samo izplakovana, toliko je lepe, 200-krat do 300-krat manj bakterij, kot na tipkovnici računalnika, kot na delincu, ali pa kot na GSM. Za rovom školke toliko je manj, krat manj. Mi pa noter zivamo hektolitre strupov, v strahu, da bojo pošasti prilezne van in da bojo pokočale. Ampak kdo namaka tipkovnicovo razkužilo pa delica? Me, ne? Te zvaraš. Vse to, kar sem danes slišala, se mi podaja vprašanje. A je sploh še kaj možnosti, da bi se svet povrnil v tisto izvirno naravno življenje? Jaz sem prej malo risove grafe, ne, torej, mi ne moramo nazaj na tisto, kar je bilo. Ne, jaz sem prej omenil, da svoj tradicionalnih modologskih znanj moramo nadgraditi z najnovejšimi spoznanji znanosti, poštene, ne korporativne, da je samo dobiček narejena, in se, da s tem reče, da je ecological knowledge, traditional ecological knowledge, to je ta nova smer, ne, ki ne bo temeljila na neomejeni rasti, ki ne bo temeljila na socialnem darvinizmu in brezobzirni tekovarnosti. Tle bi še eno primerjal, ki se mi zelo zdi primer razmrave. Lejte, naših 50 milijard celic živi v simbiozi s 500 milijard bakterij. Malo. Ampak 7 milijard ljudi se pa ne more razmeriti, se pa pobijajo na vsa vršnju. Najto proti naravno. 7 milijard se pa ne more razmeriti, kot je planet malo vse. In se skozi pobijamo, skozi marfetiramo mučno in drugega, lažno in drugimi. Torej, nekaj narobe za zavestjo človeka, torej za kozmologijo. In ko bomo spremenili odnos do vsak človeka do narave, do sveta, vse jeste uspravili. Jaz se, ampak ta punkt je nekako tako da je neprihodna? Zdaj je tako, ne, sem prej risal tist graf ali bo preskok v nov sistem, ali bomo imeti uničenje. Oziroma samo uničenje. Sam potem je, ne, si imaš kozeli toliko milijonov liter pel, brez smisla, zato ker te tam je kvar kreditirov. Ja, še vprašanje. Še kakšno vprašanje, jaz sem čisto zavol. Razum, če bi smo prespati tukaj. Jaz bi vsem imela še eno vprašanje, če smijem zmotati, mogoče sam sklepno misel o varni rabi hrane. Varni rabi hrane? Pridelano slovenskih hleb, no, služe beseda. Kaj pa razum zdaj pravzaprav uživati, kaj ne? Tako je. Ker se mi zdi, da se to zmede pojavlja, glede na to, kakšno so priporočila smernic, da se prej mogoče že gospa izpostavlja meso, kaj zdaj je primerno zdravo v nekih okvirih. Zdaj, ena stvar je koncept od vil, kot smo ga jaz krstil, od vil do vilic, torej od vil, nekaj do vilic meščana, da je to čim bolj krajša razdalja, to je čisto tropična zgodba. Zdaj pa moram pa reči, da ni vse, kar se mi je skoč nekaj zdravo. Vse so to. Vse so to. Zdaj, jasno, tudi se tudi prevara dovaja. Jejte slovensko. Ja, absolutno. Ok, sam. Čakaj malo, če imate vi vršičev, recimo, vršičev na svoji stvarni nemščak, imate
28 stavno prosičo natlačeni v bokse, ki mi je to isto prišlo, da bi še reči ta hujca. Tehnologija je enaka, mnogi še reje. Mi imamo v Sloveniji eno prednost, dosti omejhni in so malje razdaljeni do urbanimi centri in zaledje. Dokrat, vi ste te 10 km, 10 km ste med kmetili. Jaz pravim ljudem, poleg tega, da se splača imeti lastno zelo površino, kot lastno federalo, že zaradi odnosa, do stika z življenjem, ko sem rekel, da je treba fitness pa solari pričvati. In tudi, da se s kmeti povežemo in z tega naredimo obisk. Jaz se poznam veliko družin, ko imam več otroke in tudi čakam, da gremo konc tedna na obisk. Do določene kmetije in za nekaj evrov se napolni prtlažni hrani. Pa se to te stvari niso drage. Sami nismo navajeni to prakticirati. Ampak to zadružati z letom, pa še v prtlažni nafilaš živo zdravo lokalno hrano. Pa še osebni odnosi so. Recimo primer, ki smo mali bolj samo v skrbo med, ki sem jaz postavil ta koncept skupinskih vrtov, tako kot Jankovič, ki je imel vsak pogodbo z mesta občino, ampak tam smo šli v društvo, da je društvo nosilec, da se ljudje združujejo v društvu, se učijo neko samo upravljene, zdaj oni upravljajo vsem, imajo neko vodstvo, imajo izlete, imajo predavanja, imajo tekovanja, nekaj manj se imajo. Jaz sem Rigoča nikoli rekel, da je velik prešparal s temi skupinskimi vrtovi, kaj ti proračun družine je kar lažji, ker imajo to hrano svojo, kaj med sabo izpredujejo, nekaj piške, da saj polovica jim pomeni druženje. Prej so živeli v enih blokih, se smo poznali sem. Zdaj pa žurajo, skup imajo socialno mrežo in se jedno pomagajo. Da je to za njih odkritje. Res sem povedno. Torej vidimo, da tih poti v Sloveniji je bili, kolep primer, sem govoril pri hrani otrok po šolah po vrtci. Anglija nima šolskih kuhanj. Zdaj, kad delajo ta program samo skrpe, cela Anglija. Zveza slovenskih ekoloških kmetov, nažalost, nima interesov, da se širi. Nažalost. To ne se tako vpraševanje po ekohrani, da 80% ekohrane uvažamo že. Torej, je ogromen trg in oni držijo malo številčnost, s tem imajo pa fantastične cene. Torej, zloraba trga. In ko smo imeli čez s temi akcijami, smo imeli takoj spor zveze ekoloških kmetov, da jim vzeli pol. Se odbriga me. Vsi kmete bilo prodali mešano, ali so dovoljni. Mi smo v štirih srečanjih prodali, torej so kmete prodali 60 ton blaga, kar je ogromno. To je čisto eksperimentalno. Torej se da. In se bi vsi zadovoljni kmete, več dobu mešanje manj plačal, kot bi jutro in pa že bo hrana ljudi. Vse pomembno. Še kakšno vprašanje lahko zaključujemo?